Drage kolegice in kolegi, lepo pozdravljeni in prisrčno dobrodošli na simpoziju, ki ga organiziramo v počastitev 150. obletnice ustanovitve dramatičnega društva. Dejavnost dramatičnega društva je na vrsto različnih načinov odločilno prispevala k razvoju poklicnega gledališča na Slovenskem in si zaradi tega pomena za našo kulturno zgodovino zagotovo zasluži vsestransko obravnavo. V Narodni in univerzitetni knjižnici je že od začetka decembra na ogled razstava o času razcveta čitalnic. Te so bile tudi zibelka društvom in gibanjem, ki so v teku časa pripeljala do izgradne profesionalne dejavnosti in temeljne infrastrukture na številnih področjih kulturnega udejstvovanja. Med njimi je dramatično društvo zagotovo posebej sistematično sledilo svojim ciljem in opravilo veliko delo tako na področju spodbujanja dramskega pisanja, prevajanje dramskih besedil, kot tudi z izobraževanjem, s profesionalizacijo gledališkega ustvarjanja in podporo izgradnji gledališča. Izjemnost teh dosežkov in častitljiva obletnica sta razlog, da dramatičnemu društvu poleg razstave posvečamo tudi to strokovno srečanje. Veseli me, da so se ob pripravi razstave in simpozija stkale vezi sodelovanja s številnimi inštitucijami in strokovnjaki. Posebej se ob tej priložnosti želim zahvaliti soavtorici razstave profesorici doktorici Urški Perenič, dekanu in študentom Akademije za glasbo, gledališče, radio, film in televizijo, Slovenskemu gledališkemu inštitutu, oddelku za slovenistiko filozofske fakultete in številnim drugim strokovnjakom in vsem današnjim referentom seveda. Topla zahvala gre tudi mojim sodelavcem, Manji, Marjanu, Mojci. Zahvala za ustvarjalnost in predanost, ki daleč presegata službene dolžnosti. Verjamem, da bodo prispevki današnjega simpozija pomembno obogatili vedenje o dejavnosti, pomenu in dosežkih dramatičnega društva, pa ne zgolj to, da bodo priložnost za prijetno druženje, iskrive diskusije in želim vam na vse dobro počutje v naši knjižnici. Lepo hvala. Ja. Lep pozdrav še v mojem imenu. Jaz sem drugače soavtorica razstave, Beseda da besedo in igro v sodelovanju skupaj z kolegico Mojco Šavnik iz NUK-a in v sodelovanju z Urško Perenič iz Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Žal je smrt v družini preprečila Urški Perenič, da bi danes predstavila tudi svoj referat. Prav tako moram upravičiti Alda Milohniča, ki ga pa zelo vročina kuha in tudi ni mogo, se je že lepo upravičil. No. Bomo pa namesto njega predstavili zbornik, ki je nastal točno na to temo, kjer so pač vsi referati, ki jih bomo danes slišali, tudi bodo predstavljeni. Imamo tukaj urednika gospoda Štefana Vevra, ki bo lahko malo več podrobneje obrazložil, kako in kaj bo to. Najlepše bi se zahvalila tudi za res lepe in vzpodbudne besede gospe ravnateljici in Marjanu Rukartu, vodji zbirke rokopisov, kjer se danes nahajamo v tej čistalnici, brez njune podpore, ki vsekakor ni samoumevna, takšni dogodki niso mogoči. To je treba poudariti. Veseli smo tudi, da ste se vi vsi udeležili tega. NUK danes in tukaj gosti stroko, za katero bi si želeli, da posvoji Narodno in univerzitetno knjižnico kot svoj prostor raziskovanja. Mi hranimo, NUK pa je vi pa ste tisti, ki pridete raziskovati k nam, no? Tako da to bi bilo zelo lepo. Vedno vsaka razstava, ki jo delamo, je zato tudi, da vso gradivo, ki ga imamo, na temo raziščemo. In tudi že z idejo o digitalizaciji. Tako da jaz bi recimo zdaj kar predstavila, kaj smo naredili ob tej razstavi. Naredili smo takole virtualno zbirko, kjer smo na enem koncu začeli zbirati vse na temo naše razstave. Mi smo razstavo zastavili na ta način, da smo pogledali tudi v čitalnice. Ne? To je neka zibelka vseh društev kasnejših,
ki izvirajo iz tega. Tako da skozi razstavo najdemo gradivo, ki je mogoče izgubljeno nekje, pozabljeno leži in ga na ta način potem skupaj v en prostor lahko nabirati začnemo. Ne? In tukaj imamo na ta način tudi, tako da vabljeni, da boste pogledali, je to letopis Narodne čitalnice, ne? To je recimo tudi zelo zanimivo za raziskovati, ne? Je pač takole bom pokazala. In potem tle lahko ne, vse pregledate. To je vse. In tudi ne samo to, kar je že digitalizirano, da smo zbrali na en kos, na konc tudi že dodajamo nove stvari v takšno virtualno razstavo. Ne. No, takole. Potem smo tudi iz zapuščine Janeza Bleiweisa našli zanimive plakate tistega časa, kaj vse se je igralo. Tukaj je tudi zanimivo, ne, kateri časopisi so se brali. To tudi najdemo v letopisu Narodne čitalnice. In na ta način smo poiskali tudi ven, kaj že imamo digitalizirano in kaj še tudi NUK ima, pa mora digitalizirati. Ne. Tako da tudi tukaj se mi zdi, da časopis je sploh ena zanimiva, zanimiv diapazon raziskovalski, ker se najde noter res od nekih, kako je gledališka predstava bila, kako so jo ljudje doživljali, kdo je igral, vse take zanimive stvari. Tako da vas raziskovalce, ne, je po mojem tukaj velik za raziskati, kaj in kako odmevi. Ne. No, tukaj je tudi del naše razstave, plakati, ki se nahajajo fizično, so tudi takole zbrani že na zavedno, ne, na virtualnem okolju. To je nekakšen zgodovinski potek razvoja slovenskega gledališča. Neke ključne osebnosti, ki smo jih mi tudi povezali tako skupaj z čitalnicami kot dramatičnimi društvi. Velikrat ugotovimo, da se te osebe prepletajo med seboj. Tako da smo izpostavili določene osebnosti. No, pa tudi to je potreba povedati, da v bistvu z Urško Perenič, ona je naredila prav poseben seminar na temo dramatičnega društva s svojimi študenti, ki zbirko Slovenska talija pregledujejo in res vse mi, ko digitaliziramo, pošljemo čez določene procese gradivo. In to pomeni, da je potem lahko najdljivo takole, ne, po celotnem besedilu stvar. Ne. In če je stvar, ko se digitalizira, niso besede vse tako, kot bi morale biti. In te študenti vse to pregledujejo in prepisujejo, da je pravilno. No? Tako da to je eno tako veliko delo, ki ga delajo študenti. Tako da tukaj, vidite, imamo že te slovenske talije, nekaj jih je že digitaliziranih, je pa stvar še v procesu. Kot rečeno, vsaka razstava pripelje tudi do tega, da se stvari, ki so pomembne, ki se izkažejo za pomembno gradivo, digitalizirajo. No, toliko iz tega vidika. Skratka, današnja tema osvetljuje dramatično društvo v Ljubljani z različnih raziskovalskih pogledov. Nekateri referati so bili predstavljeni že na festivalu Borštnikova srečanje, nekateri so nastali prav za današnji simpozij. Vsi pa bodo pomembno narodoboditeljsko obdobje obogatili z novim zavedanjem o temi. Mimo grede, Ignaci Borštnik, po katerem je poimenovan naš največji nacionalni gledališki festival, je zrasel prav iz Ljubljanskega dramatičnega društva. Borštnik je bil prvi igralec, ki ga je dramatično društvo financiralo in poslalo na šolanje na Dunaj. To je zelo fino. Vsem sodelujočim bi se rada iskreno zahvalila za takojšnjo pripravljenost k sodelovanju. Neverjetno lepo je videti, da je znanstveni segment tako agilen. Hvala tudi vsem, ki ste prišli. Zdaj bi pa jaz kar povabila prvega govorca, gospoda doktorja Štefana Vevra, da se mi pridruži. Jaz ne vem, kam bi se vi rajši usedali, boste rajši kle, bom kar klele dala, evo. Kar klele, ja. Vole. Zdaj jaz ne vem, a bi mogoče, glede na to, da imam tukaj dve nalogi, ne, kot smo se pogovarjali, predstaviti zbornik oziroma monografijo, ki bo išla marca oziroma tik pred izidom zdajle, ki tudi zajema vse mariborske referate, se pravi na Borštnikovem srečanju, ali v tem, kaj ne pripovem, ali ne pri svoj referat predstavljam, pa bi mogoče ono na koncu ali kako. Jaz mislim, da bi bilo fino, da kar referat najprej, ja, jaz vas bom no. Še najprej predstavila. Ja, pa, ne vem, no, edin, če imate vi drugačno željo, jaz sem zelo... Ne. Ja.
Dr. Štefan Vevar je muzejski svetovalec v Slovenskem gledališkem inštitutu. Na Filozofski fakulteti v Ljubljani je doktoriral z disertacijo Fenomen Goethe. Je avtor več razstav, med drugim Mejniki slovenske gledališke zgodovine, Dušan Moravec in njegovi gledališki sodobniki, ter soavtor stalne razstave Hoja za gledališče. Zdaj pa se obeta razstava na temo 150. obletnice Dramatičnega društva v Ljubljani, ki se jo že zelo veselimo. Lahko samo opomnite, kdaj se bo to, kdaj bo otvoritev? Konec marca, tam, konec. Mislim, da 24. marca, super. Če bo vse posreči. Tako. Je pisec člankov in monografij na temo slovenske gledališke zgodovine in avtor številnih prevodov iz nemške književnosti. Prevaja predvsem dela klasičnih avtorjev nemške književnosti, tako prozo kot liriko, denimo Novalisa, Schillerja, Heineja, Kafko, vendar se ne omejuje samo na klasike, prevaja tudi vodilna imena sodobne nemške književnosti. Najbolj znan je po prevodu Goethejevega dela Učna leta Wilhelma Maistra, za katerega je leta 1999 prejel Sobretovo nagrado. Danes se bo predstavil z referatom Mejniki v razvoju dramatičnega društva v Ljubljani. Hvala. Ja, kot rečeno, postavil sem si vprašanje, ali bi se dalo zgodbo dramatičnega društva predstaviti oziroma prikazati tudi kot zgodbo odločilnih mejnikov, ki so do njega pripeljali. In se tle uvodoma sprašujem pravzaprav, ali dobro razločujem mejnike od tako imenovane evolucije, ki sama od sebe pravzaprav pelje proces zgodovinskega razvoja in sama od sebe pogojuje oziroma sproža razvoj od nižje razvitih oblik k višje razvitim oblikam. In sem pri tem vendarle ugotovil, da se da pa nekatera dejstva v tej zgodbi vendarle definirati kot mejnike oziroma kot prelomnice. In takih dejstv je približno 15. No, seveda, na začetku zdelo se mi je, da moram, da ne gre brez pravzaprav prelomnih predhodnih dogodkov. Ne. Ni samo prelomnica, samo ustanovitev dramatičnega društva, prelomno je pravzaprav vse obdobje, ki vse prejšnje gledališko obdobje na Slovenskem, ki je tudi obstajalo. V tem smislu se mi zdi relevantno, da bi zgodbo, ki jo začenja dramatično društvo in ki potem teče do današnjih dni, poimenovali slovensko gledališče moderne dobe. To se mi je nekako, nisem tega nikjer še videl definiranega na ta način, ampak se mi je zdelo to nekako logično. S tem, da je pa Linhart seveda nek pionir, ki se je zgodil malo prej v sredi razsvetljenstva te dobe. Vso gledališče, ki pa je do dramatičnega društva, je pa tako imenovano predmoderno slovensko gledališče. Večinoma tudi nesekularizirano gledališče, recimo religioznih vsebin. Ne. No in pri tem predmodernem gledališču je treba vsekakor omeniti kot važne faktorje vpliva, ki se začnejo z Trubarjem. Ne. Mogoče je to malo, bom rekel, da je Trubar začetnik slovenskega gledališča, je malo tendenčna trditev, ampak Bratko Kreft je zelo posrečeno ugotovil, da je Trubarjev dialog v abecedniku, ta dialog med očetom in sinom, v katerem oče poučuje sina o veri, da lahko imamo ta dialog pravzaprav za praklico slovenskega dramskega dialoga na odru in s tem nekako, da lahko te nitke slovenskega gledališča, ko jih skušamo potegniti čim dlje v zgodovino, pravzaprav lociramo v protestantizmu. Da je obstajalo gledališče že v protestantizmu, obstaja, ne vemo, pravzaprav o tem ne vemo veliko, skoraj nič, obstaja pa ena kratka navedba iz anala jezuitskega kolegija v Ljubljani, ko ta anale govori o igri o paradižu in pravi, da so to igro, ki so jo jezuiti igrali enkrat na leto, da so to igro igrali že protestanti, ampak ne tako zelo kvalitetno, kot jo pač jezuiti sami. Ne. To je edina navedba, na podlagi katere vemo, da je obstajalo že protestantsko gledališče v Ljubljani. No in potem se pravi protestanti, potem sledijo jezuiti, kapucini, kapucinski teater oziroma pasijonske igre
In potem počasi po še po teh gostujočih skupinah gledaliških, ki tudi niso bile brez vpliva, ne, recimo Innsbruški komedijanti ali laški operisti, pridemo počasi do Linharta, do Drabosnjaka. Drabosnjak je recimo pomemben zato, ker se takrat prvič zgodi emancipirana slovenščina v igrah, čeprav še zelo pod nemškim vplivom. No, Linhart pa itak, kot vemo, njegov vpliv tukaj ne bi posebej omenil, ker ga vsi poznamo, ker se zgodi prva v slovenščini govorjena polnokrvna igra postavljena na odr. Ne. Vse to so bili vplivi, ne, ki pa s tem niso še izčrpani, nadaljujejo se še v... Tle ni mogoče preskočiti zgodbe in vpliva nemškega gledališča, ki obstaja v Ljubljani vsaj 120 let pred dramatičnim društvom od leta 1765, ko je bila jahalnica na mesto današnje filharmonije preurejena v stanovsko gledališče. Gotovo so tudi Slovenci zahajali v to gledališče in gotovo so se oplajali na ta kulturni način. In tako da, no, potem so sve tukaj še vplivi drugih narodov, ne zadnje se je takrat že potovalo, intelektualci nemški in slovenski so si lahko ogledali predstave tudi kje drugje, recimo na Dunaju in širše. Vsi ti vplivi so nekako pripeljali v, so že ves čas pravzaprav napeljevali k ustanoviti nečesa, kar bo pripeljalo do slovenskega gledališča. So se pa lahko srečno zgostili v letu 1848, v letu pomladi narodov, kaj je takoj rezultiralo v treh društvih, ki so se rodila neposredno prej in lahko imamo neke vrste za zametke dramatičnega društva. In ker so zametki dramatičnega društva, jih so seveda prav tako prelomnega pomena. To so Ljubljanska, to se pravi Narodna čitalnica Ljubljanska, sicer malo kasneje, 61. leta, Slovensko društvo v Ljubljani, leta 48, če se ne motim, in pa gledališko društvo Leopolda Kordeža, ki je sicer obstajalo samo eno leto, ampak je imelo zelo impresivne načrte, kako pravzaprav vzpostaviti slovensko gledališče, vendar pa ni moglo pravzaprav v tistih okoliščinah, v tistih danostih časa zaživeti. No, to nekako so prelomna dejstva, nekih se mi zdi pri tem iskanju prelomnic in mejnikov ne moremo izpustiti. Potem je tukaj moram pri Ljubljanski čitalnici, ki zelo, mislim, je imela gotovo največji vpliv med temi tremi društvi na dramatično društvo, omeniti, da je od leta 1861 do 1867 pravzaprav postavljena na odr 36 iger, kar je dokaj zanimivo dejstvo. No in tukaj mi prihaja na misel Janez Blajvajs, o katerem bi tukaj prebral odlomek iz svojega referata, ki se mi zdi pomembnejši kot pomembnejša figura, kot pa mu je bila pravzaprav pripisana v, bom rekel, po naši polpretekli dobi, recimo drugi polovici 20. stoletja, če gledam zapise gledaliških zgodovinarjev. No in če dovolite, bi par stavkov o njem tukaj prebral. Se pravi, Blajvajs se. Ne? Res, da njegova vloga ni bila vizionarska, kot je bila denimo Levstikova. Bila pa je zelo večplastna in vsestranska in je slonila na metodi neutrudnega prizadevanja za napredek z majhnimi koraki. Bil je slovenski publicist, politik, magister veterine, doktor medicine in narodni voditelj že v predmačni dobi. Osnoval in urejal je prvi in že dolgo edini slovenski časopis Kmetijske in rokodelske novice. Bil je profesor na liceju v Ljubljani, deželni živino zdravnik, ljubljanski občinski svetnik, deželni odbornik, član Južnoslovanske akademije znanosti in umetnosti ter predsednik Slovenske matice. Boril se je za narodne pravice, za zjedinjeno Slovenijo, za uveljavitev slovenščine in poenotenje črkopisa. Na področju jezika je uveljavil gajico, zaslužen je tudi za obrambo slovenščine pred ilirizmom. Značilnim nagidem k kompromisarstvu je odbijal predvsem radikalnejše liberalce. Da je bil obsem tudi organizator slovenskega gledališkega ustvarjanja, izdajatelj prve slovenske dramske edicije slovenske gledališke igre 1864-65, se pravi še pred slovensko talijo, ter tudi adaptator in igralec, je skoraj da usupljivo. Seveda je bil svojim umetniškim čutom ter pogledi na umetnost in njeno poslanstvo
še zelo uglašen s povprečnim duhom časa in se v tem pogledu ni mogel meriti z umetniki Levstikovega kova. A bil je v nekem smislu realist, potreben v danem času in prostoru natanko tak, kakršen je bil. Kakor bi bil morda Levstik za dramatično društvo in uveljavitev slovenskega gledališča morda storil več, če bi bil za spoznanje manjši vizionar in trdneje na tleh realnosti. Čeprav je bilo dramatično društvo projekt mladoslovencev, je Bleiweis, če tudi staroslovenec, v svojih novicah 1867. Takole navdušeno pozdravil novo društvo. Rojaki, zopet je odprto novo polje delovnosti, ki bode na veliko korist vsemu slovenskemu narodu. Naj se krepko in čvrsto razvije mlado društvo in požene novo cvetje na polju slovenskega slovstva in domače umetnosti. Božja pomoč. No, toliko o Bleiweisu. Kar zadeva naslednji prelomni trenutek, je pa seveda to gotovo sama ustanovitev društva. Ta se je zgodila po številnih zapletih, namreč začetek ustanovitve sega nekje v jesen 1866, sama ustanovitev oziroma ustanovni zbor se pa zgodi 24. aprila 1867, se pravi smo zdaj nekako dva meseca pred dejansko 150 letnico, ne, v tem trenutku. Ja, tako da smo ujeli ta datum, ne da bi ga zato prezgodaj praznovali, ne. Skratka, tukaj upišemo v referatu potek same ustanovitve, potem ustanovitvene ude oziroma člane upravnega odbora, ki so najbolj zaslužni za samo ustanovitev, pravila društva, ki so bila takrat že formulirana in potem potrjena s strani deželne vlade. In tu je spet zelo zanimiva ambivalentna vloga Frana Levstika, ki najprej pravzaprav prvo leto pravzaprav ne postane predsednik društva, ampak to postane šele leta 68, se pravi v drugem letu društva, po spletu okoliščin, namreč najprej postane predsednik Luka Svetec, tudi nekak uveljavljen politik, pravnik in tako naprej, ki pa se zaradi glasovanja v avstrijskem oziroma avstro-ogrskem parlamentu, v katerem podpre novo dualistično ustavo, s katero so Avstrijci Mađarom priznali enakopravnost, drugi narodi monarhije so bili pa postavljeni zaradi tega malce v senco in je bil dogovor sklenjen, da Slovenci tega dualizma ne bojo podprli, ampak Svetec je vseeno v avstrijskem parlamentu glasoval za dualizem, s čimer se je pa v ljubljanskih kulturnih krogih precej osramotil, ne, in je v drugem letu delovanja društva nekako je to njegovo predsedstvo ni več bilo pravzaprav mogoče je bilo jasno, da bo izbrali drugega predsednika in Levstik je takrat šel v akcijo najprej s tem, da je popravil in prilagodil redefiniral pravzaprav pravila samega društva. V tej redefiniciji je bistveno popravil vlogo dramatike, postavil jo je poglavitni temelj delovanja društva, kot neke vrste srčika vsega bistvenega, kar pravzaprav zadeva neko dramatično društvo. In je s tem seveda bistveno dopolnil prejšnja pravila, hkrati pa je pa mogoče malce spregledal še nekatere druge elemente gledališča. Mogoče bi zdaj o tej pomembni vlogi, ki jo je Levstik odigral, prebral samo en kratek segment. Segment o tem, kaj je pravzaprav ta predrugačena pravila prinašal in kaj je pravzaprav Levstik s tem hotel. Levstik je hotel s svojimi predrugačenimi pravili predvsem povzdigniti, kot sem rekel, dramatiko, zlasti domačo slovensko dramatiko, v osrednji temelj in agens slovenskega gledališča. Društvo naj bi delovalo predvsem kot nekakšen dramski in dramaturški inkubator, iz katerega naj bi se na temelju kritične dramaturgije razvilo kompleksno delovanje, poimenovano gledališče. Čeprav Slodnjak v svojem članku, ki je šel ob stoletnici dramatičnega društva v dokumentih Slovenskega gledališkega muzeja, zapiše, da v Levstikovem predlogu celo ne moremo prezreti obrisov neke zasnove, s katero je hotel obseči širše področje,
kakor ga napolnjuje dramatika z vsemi svojimi oblikami in vidiki. Vseeno ni mogoče spregledati, bi rekel, da je Levstik to vendarle krepko podkoval samo en vogelni kamen gledališča in da je pri tem malce izgubil spred oči, kaj vse sploh je gledališče. Pogledi Svečevega kroga so bili plitvejši, vendar širši in bolj pragmatični, Levstikovi bolj poglobljeni, vendar z njimi ni segel dovolj v širino. Levstikovi pogledi na to, kako ustvariti kakovostno dramsko igro, kako priti do igralskega ansambla in stalnih gledaliških prostorov in kako zagotoviti stalno družbeno podporo, so ostali na ravni ohlapne vizije. Zato se zdi malce domljivo, pogosto sugerira na misel, da bi se slovensko gledališče bolje in hitreje razvijalo, če bi njegovi nazori trajno prevladali. Če bi dramatično društvo nepopustljivo delovalo v Levstikovem duhu, kako se govori. V času, ko ni bilo ne igralcev, ne dramatikov, ne gledališke šole, ne lastnega odra, ne vzgojenega občinstva in tudi ne redne družbene podpore, je bilo najbrž potrebno pri vsem začeti na nekoliko manj ambicioznem začetku, da bi lahko ladjo sploh splavili, saj bi prevelika ambicioznost pri enem segmentu lahko manifestirala orjaške prepade med zavezami in realnimi možnostmi, s tem pa bi spodkopala projekt in demoralizirala nosilce. A Levstikove zasluge niso zato nič manjše, temveč so v naši perspektivi prelomne v tem, da ima nepopustljivo pred očmi in zastavlja besedo za tako slovensko gledališče, ki bo najvišji hram umetnosti in ne le malo boljše zabavišče, ki ga, kako je zapisal, estetični sodniki imenujejo najvišji cvet vse poezije na zemlji. Je eden redkih s kompleksno vizijo o slovenskem gledališču prihodnosti, a žal z idealizirano vizijo, ki se v prevladojočih političnih, družbenih, kulturnih in socialnih razmerah 60. let 19. stoletja objektivno ne more uveljaviti. Naslednja prelomnica, ki jo omenjam kot bistveno, je gmotna podpora, vprašanje gmotne podpore. Namreč, že postavili smo se v čas, recimo 1867. leto je čas, ko je za družbeno miselnost ne predstavljivo, da bi se za neko prosto časno dejavnost, v katero seveda je spadalo tudi gledališče, bila potrebna kakršnakoli družbena, pa če še tako parcialna, pa če še tako neredna družbena podpora. In v tistem času, ko potegnemo pa zdaj premico 50 let naprej, pa pridemo do podržavljanja slovenskega gledališča leta 1920, ko pravzaprav postane samoumevno, da je gledališče nek prostor, neka inštitucija, ki bo deležna in je deležna stalne družbene podpore. Ne? Ta velikanski preskok v miselnosti se mi zdi fascinanten v tako kratkem času. Čeprav je seveda tekel sam po sebi pa zelo fragmentarno, zelo počasi, zelo obotavljivo in če gledamo vprašanje gmotne podpore slovenskemu gledališču, je to vprašanje nenehnih težav, vprašanje nenehnega spopadanja z minusom, s finančnim minusom, tudi z prekinitvijo uprizarjanja predstav zlasti v dobah, ko so recimo slovenski deželni poslanci slabo odnesli na volitvah in so na volitvah zmagali predvsem nemško misleči, ki so seveda podporo slovenskemu gledališču, pa je bila še tako nizka, še malo zmanjšali. Ne? Tako da se je celo zgodilo leta 78, da 3 do 4 leta sploh ni bilo nobene predstave, ker ni bilo nobenega denarja za to pri društvu. Ne? Pa še, ko je recimo deželna vlada odobrila neko podporo, je potem rekla, 500 goldinarjev od tega mora biti za dramatično šolo in teh 500 goldinarjev se ne sme uporabljati za predstave, ne? Naprimer. Ne? Se pravi, v teh težkih razmerah pravzaprav se je zgodil ta veliki prelom v kratkih 50-ih letih in zdi se mi, kot sem rekel, fascinanten. V zvezi s temi pravzaprav se mi zdi zelo impresivna zgodba vloga, ki jo je slovenska politika časa odigrala. To bom prihranil za na konec, ki bi rad to poglavje prebral, upam, če ne bom šel, če bo čas, bo. Zato, ker se v njej kaže ta dobesedno prepad med današnjim tipičnim politikom in tipičnim politikom, ali pa recimo tipičnim politikom recimo druge polovice 19. stoletja. Med razgledanostjo, širino in globino sedanjega in med razgledanostjo, globino in širino takratnega politika. To se mi zdi
da je so vmes svetlobna rejta v, v kvaliteti. In se mi zdi, da ta zgodba že zato zelo zanimiva. Ampak to kapturanje bom zdaj spustil, ker bom še naslednje prelomnice prej naštel oziroma na kratko obelo, kakor se bo pač dalo. No, naslednja prelomnica je, je gledališka šola, ne, ki je bila seveda takoj ustanovljena. Zanimivo je, da je društvo takoj ustanovilo, da brez šole ne bo šlo. Seveda pa šola je bila pač na ravni takratnih pionirskih časov, bila je pravzaprav, da če lahko tukaj en segment spet preberem, ker bom to, ker imam to boljše napisano, kot sem sposoben povedati. Ne. Torej, prelomna narava šole je, če posplošimo, ni bila v tem, da bi igralski kader usposobila za gledališki poklic. Temveč, da mu je dala nekaj osnovnih igrokaznih elementov avtomatiziranje gledališke gestike in retorike, usposobila ga je zato, da je sploh lahko gledališko deloval. Od tot naprej so se talenti sami razvijali, naprej tako, da so postopoma in vsakdo do ravni, ki mu je bila dostopna, ali pa tudi do njene, odkrivali skrivnosti gledališke igre. In prav s tem, da je dala podlago za to, je odigrala svojo pionirsko vlogo. E, to je opis šole recimo prvih 30 let. Potem, ko so pa enkrat poslali bočnika na šolanje, realno šolanje, na Dunaju, pa čeprav je to trajalo samo eno leto, se je pa zgodil prelom v tem smislu, da so pa kasnejši učitelji v, v dramatični šoli, pa vendar je bližji, so pa vendar neki izobrazbe prinesli že od drugot, ne zgolj iz prakse, kakor do takrat, ne, in se ta šola boče ne samo, da začne izboljševati, tudi diferencirati, razvejavati in na nek način postane, kot to v svojem referatu dobro razvije Barbara Orov, postane neke vrste predhodnica bodoče akademije, se pravi bodoče akademije za dramsko umetnost. Ampak seveda še zelo povojih in zelo v zametkih je treba o tem govoriti. No, gotovo je prelomnega pomena tudi priročna knjiga za, za glediške, ne gledališke diletante, kot je Josip Noli naslovil svojo knjižico, izdano 1869. leta. Je prvo teatrološko delo pri nas, ki pa ni samo neka teoretska knjiga, ki so jo dali na polico, pa jo potem niso pogledali, ampak je bila zelo veliko praktičnih elementov, s katerimi so si lahko pomagali v dramski šoli, oziroma v dramatični šoli, kot so takrat rekli. In je z velikega pomena, čeprav lahko avtorstvo je češki prevod, po eni strani, po drugi strani so naši dodatki, ni samo delo Josipa Nolija, ampak sta pri njem sodelovala tudi v precejšnji meri Josip Stare in tudi Fran Levstik do določene mere. Tako da je kompleksno delo in kot prvo teatrološko delo pri nas je seveda tudi svojevrstna prelomnica. Med prelomnice sem uvrstil tudi profesionalizacijo kot pojem. Namreč, če gledamo, proces profesionalizacije je bil seveda enosmeren, počasen, skoraj neopazen. Ampak se spet postavimo leto 1867, ni bilo nikjer nobenega profesionalca. Skoraj nihče ni dobil niti honorarja, ne zato, da je prišel na oder, pa kaj odigral, ali da je kaj napisal in tako. In spet, ko se postavimo v točko 50 let kasneje, pa je pa nepredstavljivo, da nekdo, ki pri gledališki igri sodeluje na odru ali ki za njo kaj ustvari poprej, preden se zgodi odrska zgodba, ne bi dobil honorarja ali ne bi bil za to plačan. Ne? Spravo je profesionalizacija kot fenomen je gotovo prelomnega pomena. Najprej ni ničesar, so diletanti, potem so nenadoma profesionalci. No in tukaj me, če dovolite, da spet preberem, sem zapisal, da proces profesionalizacije ne pozna prelomnih dogodkov, intenzivira se po letu 1892 in je vse skozi neopazno navzoč, dokler brezplačni sotrudniki naposled počasi ne izpuhtijo. Najpoznaje do časa po prvi svetovni vojni, ko na primer razumemo to simbolno,
Dotlej 8 let delujoči honorarni dramaturg Oton Župančič leta 1920 postane prvi poklicni dramaturg v ravno podržavljenem slovenskem gledališču. Se pravi, leta 1912, ko je Župančič vstopil v gledališče, je bilo še morda nepredstavljivo, da bi on postal profesionalc. Lahko je honorarno pač prejemal honorar za, honorarno pravzaprav dobival nadomestilo za svoje dramaturško delo. Ampak to, kar ni bilo predstavljivo leta 1912, postane predstavljivo leta 1920, ko on postane prvi poklicni dramaturg v slovenskem gledališču in mislim, da kakšnih 8 let pozneje pa tudi upravnik tega gledališča. Doba od 1867 do 1892, tako sem definiral, je pravzaprav doba prevladojočega diletantizma s honorarnimi nagradami za nekatere stalne člane, kapelnike, zbor, instrumentaliste in tako naprej. V dobi po letu 1892, se pravi od postavitve opere današnje naprej, do povojnega časa pa gre večinoma že za ustaljeno plačano delovanje velike večine sodelujočih. Do preloma, kot sem rekel, ne pride, vse je zelo postopen, komaj opazen prehod. No in zanimivi mejniki se kažejo tudi o samem repertoarju. Repertoar je sploh na začetku prva desetletja, o tem bo več povedal Blaž Lukan kasneje, je še zelo trivialen ali pa nagen k trivialnemu. Potem pa le pridejo leta, ko se pa to nagibanje k trivialnemu nekoliko omehča in se začne rahlo nagibati tudi v seriozno smer repertoar. Mislim, nagibati pravim, je to zelo, zelo omiljen v smislu te besede. Ampak tukaj sem neki statistike vam potegnil, ki bi jo tudi mogoče zdaj prebral, ker se mi zdi v tem smislu zanimiva. Ampak najprej še tole. Kot prvo klasično dramo, zdaj govorim o netrivialnem repertoarju, so leta 1875 uprizorili Schillerjeve razbojnike, ki jih je pripravil Noli. Velika dela so v nadaljevanju do leta 1992 redka repertoarna izbira. Schillerjevo Kovarstvo in ljubezen, Gogoljev Revizor, v katerem je kot hlestakov zablestel Vošnik in skoraj že se stvari s tem izčrpa. Ne, še Nora leta 1992, ampak to je že v novem slovenskem gledališču, se pravi v današnji operi. Šele tak na drobnem pogledu v repertoarnem razkrije, da Jurčič Borštnikova Veronika Deseniška leta 1892, uprizorjena kot uvodna slavnostna predstava, predstavlja začetek novega, predvsem manj trivialnega in kakovostnejšega obdobja. Zakaj? Zato, ker če gledamo potem na nizane predstave v nadaljevanju, v zgolj dobrih 8 letih do konca stoletja se na odru zvrsti 25 prvič uprizorjenih vrhunskih del svetovne drame in opere. Ibsenova Nora, Cankarjeva Lepa Vida, Čarostrelec, Karla Marije von Webra, Smetanova Prodana nevesta, Verdijev Trubadur, Bizejeva Carmen, Gounodjev Faust, Shakespeareov Otelo, Goethejev Egmont in tako naprej. Ne bom vsega našteval. In še to sem rekel, da bom tukaj na nizu tudi nekih statističnih dejstev. V času od 1892 do 1918 lahko naštejemo 53 uprizoritev reprezentativnih del, ki jim je treba, kot že nakazano, dodati še druge inscenacije istih del, ker te niso uštete v to številko. In če predvidimo, da kakovostni presek repertoarje te žlahtne vrste, tedaj obsega kakšnih 100 igranih del, to sicer ne predstavlja več kot 15-odstotnega deleža v celotnem repertoarju v času od 92 do 18. V času od 92 do 18 je bilo odigranih 640 dramskih in 210 opernih del. Ne? Se pravi, več kot 800 uprizoritev. Vendar pa že pomeni dovolj veliko kritično maso, da lahko govorimo o delnem prehodu od trivialne k seriozni repertoarni politiki. Repertoarni lok se od inauguracije dramatičnega društva v novem deželnem gledališču z Jočičevo Veroniko Deseniško 92 uspne od romantične srednjeveške tragedije s slovenskimi motivi na slovenskih tleh, zajemajočimi tudi nemško-slovenske antagonizme, do narodotvornega junaka, upornika Tugomirja kot izraza državljanskega poguma za uresničevanje slovenskih narodnostnih teženj in pričakovanj v novem idealu skupne jugoslovanske države. No, toliko o repertoarju. Potem mislim, da mi je malo pohiteta, ne? No, se lahko, pač, ker smo...
No, potem imam eno, kot prelomnico, imam za zgodbo o fenomenologiji kriz, kot sem to poimenoval. Namreč, bistvo tega je spoznanje, da pravzaprav so, da je dramatično društvo pravzaprav na svoji poti tavalo iz ene krize v drugo krizo. Ampak kot po tistem znanem starem pravilu, ne, da tisto, kar te ne ubija, te ukrepi, ne, je nekako iz vsake krize pravzaprav išlo močnejše. In zdi se mi, da pravzaprav se je zgodilo nekaj zanimivega. Namreč, ko ti 50 let, ves čas skoraj si na robu propada, ne, pa se zmeri zmažeš in obstaneš, ustvariš nekaj, kar si zasluži nenavadno ime, ne, ampak znano ime. Ustvariš, pa če se tega zavedaš ali ne, ustvariš tradicijo. Tradicija je pa nekaj neukinljivega, ne. In to, ko nekaj postane tradicija, zaide v zavest ljudi kot nekaj neodpravljivega. Se pravi, če kar je pa neodpravljivo, pa potem hitro lahko zahteva družbeno podporo. Oziroma, postane potem tudi ta samoumevnost družbene podpore, ki sem jo omenil leta 20, ki se zgodi, ne, tudi bolj razumljiva. Ne. Zakaj? Zato, ker je slovensko gledališče postalo kljub vsem krizam in težava tradicija. In v tem smislu je to, vidimo v tem tudi en zelo prelomni moment. No, potem je prelomen fenomen Borštnik, ampak o njem mogoče še največ veste, zato bi njega preskočil tudi zato, ker imam težave z časom. Bi glede tega omenil pa to, da Borštnik repertoarja ni bistveno reformiral. Ne? On še v zelo veliki meri ostaja pri čitalniškem repertoarju, grobo rečeno. Je pa to po svoje tudi razumljivo, ker on deluje v slovenskem gledališču od 1886 do 1894, ko odide v Zagreb. Se pravi, da on samo dve leti deluje v novem gledališču, pa še tisti dve leti v novozgrajeni operi, sta to od prvi dve leti velikih konfliktov z Nemci, ne, s katerimi si delijo to hišo. Tako da, isto Borštnik deluje v razmeroma neugodnem času, kar zadeva gledališki odr. Tako da tudi zato je njegova repertoarna izbira mogoče malo manj ambiciozna. Je pa zanimivo, ne, ko pride pa njegov kot naslednik Injaman, pa bistveno razširi repertoar. Ne. Tako da v tem se tudi mogoče malo premal ve in to bi posebej tukaj se mi zdi izpostavil. Potem je so veliko zgodba, so tudi druge prelomne osebnosti, se pravi Injaman, potem Gerbič, ne, ki pride leta 85, pa ostane 10 let, pa tudi ne prenovi bistveno repertoarja. Ostane še v dokajšnji, v precejšnji meri, bom rekel, zasidran pri dramatičnem repertoarju. Samo tri opere svetovnega kova, ne, postavi na odro v teh 10 letih. Smetanovo prodano nevesto, potem no, vse ni tako važno, še dve opere in to je tudi vse. In ko pride za njim Hilarij Benišek, ne, Čeh, se pa zgodi ekspanzija svetovnih opernih del na odru slovenskega, novega deželnega gledališča, ne, novega stanovskega gledališča, ki postane deželno gledališče, ne, to se pravi opere, kot take. No, in potem je pa seveda velikega pomena in prelomnega pomena je dramatik svetovnega kova Ivan Cankar, ki ima sicer to usodo, da njegove drame pravzaprav trkajo v precejšnji meri zaman na vrata slovenskega gledališča, ki na nek način prihitevajo svoj čas. Takoj po njegovi smrti se pa ga pa dohiti, ga pa ta mentaliteta, ne, potrebna recepcija ga dohiti Cankar in se mu res na široko odprejo vrata na slovenske odre. Ne samo v Ljubljani, tudi drugi po Sloveniji. In če dovolite, samo še en odlomek na koncu. Ja, tukaj sem mislil še prebrati zgodbo, znano zgodbo konflikta med Cankarjem in Govekarjem, pa kaj že malo. Mislim, da lahko še to in še tisto, kar ste rekli za politike. Tako. Aha, tisto sem pa spod že poznal. Ja, no, tako da 15 minut mislim, da lahko malo podaljšamo, tako da ni problem. A no, pa v redu, če je to. Če ja, jaz bi veselje slišala. Torej, glede Cankarja sem zapisal naslednje.
Najbrž je samoumevno, da v takih okoliščinah in v taki miselnosti pod dramatika Ivana Cankara na gledališki oder ni bila lahka. A ne, pardon. V redu. Ni bila lahka, ja. Res da najbrž ne bi mogel nastopiti v primernejšem trenutku, kakor v dobi, ko je slovensko gledališče zločil iskalo uprizorljiva dramska dela slovenskega izvora. Bočnik mu je prvo dramo romantične duše še odklonil, že leta 19. pa so mu v deželnem gledališču uprizorili Jakoba Rudo. Najbolje se je Cankarju pozneje godilo, ko je bil intendant Friderik Jovančič, ko so z velikim uspehom uprizorili njegovo Za narodov blago leta 1906 in s precej manjšim uspehom njegovo Pohujšanje 1907. Veliko manj naklonjen mu je bil intendant Govekar, ki je dajal prednost ljudskemu trivialnemu gledališču in s katerim se je Cankar zapletel v obširno časopisno polemiko, ki je, kot veste, Ljuč dneva zagledala tudi kot njegova knjižica z naslovom Krpanova kobila. No, in tukaj je vsi Govekar je tu sočno zapisal Cankar, od prvega do zadnjega podcenjujejo narod in precenjujejo sebe. Razkrojili so narod v dva natančno ločena dela. V narod, ki ni zrel za kulturo in v Govekarje, ki trpe strahovito ob tej nekulturi in iz tega del služijo. Nikoli ti ne poreče Govekar v literaturi. Po mojih mislih je ta roman slabo zasnovan, nerodno pisan. Ali v politiki, po mojih mislih nimaš prav in tvoje nehanje je brezkoristno. Ali v umetnosti, po mojih mislih tvoje delo ni umotvor. Z umotvorjem tudi Cankar misli stvaritev, ne? Nekaj pozitivnega, ne nekaj negativnega. Ne, Govekar poreče, tvoj roman je imenitno delo, ampak za narod ni. Prav imaš, ampak za tvoje ideje ni zrel naš narod. Tvoje delo je umotvor, ampak kaj bo naš narod z umetnostjo? Konec citata. Z Govekarjem je nastopil intendant, ki je v novih časih jasno razrešil staro, v čase ustanovitve dramatičnega društva segajočo dilemo o tem, ali naj bo gledališče predvsem kraj kratkočasnega zabavišča za plehki okus, ali najvišji hram umetnosti in se primarno opredelil za prvo. Cankarjev dramatik je s tem zaprl nekaj vrat, a moč njegovih dram je delovala sama po sebi in je prepričljivo trkala na vrata ne le ljubljanskega gledališča. No in še tole za zaključek o tem, kako se ta velika zgodba zaključi z podržavljenjem. Simbolni začetek nove dobe, tako imenovane evropeizacije slovenskega gledališča, ki traja od 1918 do 1945, zaznamujejo uprizoritev prej dolgo s cenzuro onemogočenega Jočičevega Tugomirja leta 1919, ki je tudi krstna uprizoritev v jubilejnem gledališču Franca Jožefa v današnji ljubljanski drami. Nadalje, podržavljenje gledališča v novi državi, kraljevinje SHS leta 1920, s čimer slovensko gledališče prvič v zgodovini pridobi trdne z družbenim konsenzom utemeljene gmotne temelje. In pa Cankarjeve drame, ki se mi zdaj po avtorjevi smrti leta 1918, na široko odprejo vrata na slovenske odre. Z tega retrospektivnega razgledišča v letu 1920, ko se končuje doba profesionalizacije in začenja doba evropeizacije, se jasneje pokaže, kako orjaško delo je v pol stoletja opravilo dramatično društvo. Slovenski gledališki Sizif je kamen, ki se mu je tolikokrat izmaknil iz rok in zavil nazaj proti izhodišču, naposled privalil na visoko raven, kjer se je lahko varno odpočil. Poti nazaj zdaj ni bilo več. Tista naprej pa se je svetlo odpirala in se ves čas zložno uspenjala. No, to je pravzaprav celota. Zdaj pa, če še bil, to zgodbo v politiki. Tako. No, pravi, zdi se namreč, zakaj se mi zdi ta zgodba v politiki zanimiva? Zato, ker bi bila, mislim, da bi, ko sem prej rekel, da je zgodba dramatičnega društva povezana s fenomenologijo kriz, da bi lahko v kakšni od kriz dramatično društvo tudi klecnilo, če ne bi bilo te res velike pomoči slovenske politike. Mm.
Menik je mogoče v tem pogledu videti v tem, da se je proces družbene podpore spoh premaknil z mrtve točke, da je družbena podpora slovenskemu gledališču pa še tako nesistemska in razmeroma pična postala nekako družbeno samoumevna. To se je zgodilo že, ko bi rekel, na poti v prvih desetletjih. Ne? Zato pa ima velike zasluge delo slovenske politike tistega časa. V najboljših vrlinah jo poosebljata poslanca državnega zbora Valentin Zarnik in Lovro Toman, ki sta politika velikega formata, razgledanosti in argumentov. Potem, ko se je državni zbor na seji 15. septembra 1969 namenil društvu podpreti s 1000 goldinarji podpore, od česar naj bi polovico porabilo za redno dejavnost, drugo polovico pa za pet natečajev, za najboljšo izvirno žaloigro, najboljšo izvirno opereto, za libreto te operete ter za dve predstavi, tudi za prevode izvrstnih tujih iger, naj bi na naslednji seji zbora 22. septembra 1869 ta sklep potrdili. K razpravi o teh predlogih se je prvi oglasil dr. Valentin Zarnik. V obširnem, deloma šegavem govoru je, piše o tem France Kobler, pokazal, kako dobro pozna gledališko politiko v svetu in da je doma tudi v gledališkem slovstvu. Predlagal je, naj dramatično društvo ne dobi samo 1000 goldinarjev, namenjenih nemškemu gledališču, temveč vseh 1600 goldinarjev, ki so določeni v gledališkem skladu. Zato naj se v tej novi možnosti spremene in zvišajo tudi nagrade za dramska in operna dela. Poglejmo si nekaj odlomkov iz Zarnikovega zgodovinskega govora, kakor ga imenuje Kobler, se lahko v teh stališčih, predvsem pa v načinu njihove argumentacije, razpoznamo prvo in prepotrebno tlakovanje prvih gmotnih temeljev slovenskega gledališča. Gospoda moje, spregovoril Zarnik, citat po Kobler, zgodovinski uris, da je drama in vopće umetnost in znanost važen faktor v življenju vsakega naroda, o tem ni treba dalje izražavati se in razlagati. To bi bilo, kakor novice pravijo, vodo nositi v Savo ali, kakor so stari Grki rekli, sove v Atene. In preidemo vse to, o tem laskavši si, da bode slavni zbor temu pritrdil. Znano vam bode vsem, da je do zdaj naša dramatična muza, naša Talija, jako, jako obožno in siromašno oblečena. Rekel bi jaz brez obleke, bosa okoli hodila, malo kdo jo je še pogledal. Šele zadnja leta se je dramatiško društvo ustanovilo, ki se je sestavilo iz samega rodoljubja, iz naših mladih sil, brez plačanega dela, brez upanja do kakšne podpore, kakor je do zdaj bilo. Zaradi tega pa tukaj v tej slavni zbornici javno in zahvalo izrekujem temu zavestju in rodoljubju naših mladih sil in tako naprej. Dramatiško društvo je zapeljalo svoj tespisov voz pred naš zbor in čaka tu, da bi mu malo kolesa namazali, da bi se mogel leže odpeljati po slovenskih mestih in trgih, da bi tam bolj uspešno delati mogel. Podpore mu je treba, pa ne samo toliko, kakor deželnega odbora sporočilo predlaga, kajte mi smo le še novinci, začetniki v dramatiki in nam bi bilo treba velike podpore, ko hočemo enkrat začeti tudi pri nas odgajati in razvijati se v tej stroki in tako naprej. Potem nadaljuje. Lansko leto, mislim, se je privolilo 100.000 frankov in brez tega bi ne mogla nikdar tako uspešno delati, kakor dela, govori o pariškem gledališču. To je, gospoda moja, pri tistem narodu, kateri tako rekoč največ, najboljših in najslavnejših gledališč na celem svetu vzdržuje. Mi imamo v Beču Burg teatr in znano vam je, da pri vseh ogromno visokih vstopninah se ne bi moglo vzdržati brez državne podpore, in ima vsako leto 50.000 do 60.000 florintov dvorske podpore. Tako je v Berlinu, Monakovem, se pravi Münchenu in Pešti. Ravno mađarski narod spada med tiste narode, ki so v Avstriji do začetka tega stoletja najbolj zaostali v dramatiki, ali oni svoje gledališče tako dotirajo, da ne verjame, da bi mu v stoletjih mi tako daleč prišli, da bi naše gledališče tako dotacijo uživalo. Ako se ne motim, dobiva peštansko kazališče 100.000 florintov in tako naprej. No in vsega tukaj ne bom prebral, čeprav je zelo slikovito. In na koncu pravi, tudi 1600 florintov, draga gospoda moja, ni veliko, ali ker je že to na razpolaganju naše blagajnice, dajmo jih. Zadnika sta še z dodatnimi predlogi podprla dr. Toman in dr. Bleiweist, nasportovala pa sta mu nemškutarska poslanca Karl Dežman in Kromar. Slednji se je odločno obregnil v ustanovitev dramatične šole. In sicer, citiram, za razvoj take šole, povzema njegove poglede Kobler, prav tam, je po njegovem najprej treba učnega gradiva.
Slovenski diletanti, tako Kromer, že poznajo skoraj ves svoj spored, zato je taka šola prezgodnja, saj ne more ničesar nuditi za razvoj. Tudi bi ne dobili učencev, ki bi iskali kruha v slovenskem gledališču. Obžaloval bi mladega ljubimca, ki bi še na stara leta moral igrati isto vlogo in ko bi se kakor mesec vedno vrtel v istem prostoru in na istem odru, ter bi se moral spreminjati v vseh štirih dobah odrskega življenja. Za svoj razvoj bi tak igralec ne imel nobenega drugega slovenskega gledališča. Če pa mislimo na diletante, bo to gledališče stalo na slabih nogah. Prav tako se zdi Kromarju prezgodaj, da bi društvo razpisovalo nagrade za izvirne igre. In argumentira, ne bo mojster tisti, ki črpa sami sebe, marveč navadno le tisti, ki se je učil ob izvrstnih zgledih. Tako tudi našim pisateljem še ni mogoče zaupati izvirnih dramskih del. Najprej morajo posnemati, na to pride čas, da ustvarjajo izvirna dela. Deželni odbor bo konec leta najbrž moral nagraditi neustrezna odrska dela. Zato pa je predlog za nagraditev dobrih prevodov prenizek in jaz bi ga dvignil za 500 goldinarjev. Zakaj začeti je treba s prevodi? Le tako se bo dvignila slovenska dramatika ter postala skupna last našega ljudstva. Od strokovnjakov preizkušene na zgodovinsko resnico oprte učne knjige, ki bi jo dali v roke naši mladini, nam je treba. Vsak narod ima svojo zgodovino, edino mi smo tako rekoč na tujem. Če torej hočete zajemati iz zgodovine, jo morate najprej imeti, pravi Kromar. Ne? No in na to seveda odgovarja Zarnik. Zarniku zabavljujem in poučnem odgovor na te poglede je pokazal svojo razgledanost na gledališkem in kulturnem področju. Obenem so naslednje vrstice njegovega govora pričevanje o neznanski sili modrovanja, ki je bila v tistem času potrebna, da bi zagotovili vsaj minimalne gmotne temelje za delovanje slovenskega gledališča. Kromar je proti šoli, ki še nimamo, odgovarja Zarnik. Ne pozna pa možnosti šolanega igralca. Ne ve, da se igralec mora naučiti literarnega jezika in naš slovenski igralec bo prav tako lahko nastopal v Zagrebu in Belem gradu. V nekaj letih bomo imeli na jugu 6 ali 7 gledališč. Če kdo misli, da bo šola trajala le toliko časa, dokler bo diletante zanimala kot novost, se moti. Kromarjev se niti ne sanja v našem domoljubju. Diletanti so dokazali dovolj domoljubnega čuta in nas pripričali, da so pripravljeni, če bi bilo treba še naprej opravljati svoje delo brez plače. Igre piše, kdor ima talent, kdor ga nima, ne bo nikdar pisal izvrstnih dram, čeprav bi prevajal enkrat ali 99-krat. Tako na priliku bi moral naš preširjen strašen bedak biti, da bi začel svojo literarno pot s predstavljanje s tem misli prevajanjem. In da bi potem šele slovenske originale pisal. In ako tako dalje gremo, ne bi bilo bolje, da bi Goethe in Schiller, prvaka nemških pesnikov, raje bila takrat, ko se je šele nemško slovstvo začelo razcvetati, predstavljala. Naj bi bil Schiller ostal kirurg in kakor je ponaredil Macbetha iz angleškega, naj bi po tej poti dalje delal, namesto da je šel pisati Wallensteina ali Williama Tella. Zdaj moram pa zopet en čudni estetični nazor gospoda Kromarja o dramaturgiji popraviti. On namreč pravi, da mi še nimamo stalne slovenske povestnice, se pravi zgodovine, da še ni nič fiksiranega, nego samo kronika. Moram jako obžalovati, da gospod Kromar ne ve, kaj je historična drama. Kajti historična drama ni treba nikdar strogo iz povestice jemati. Imeti mora le za svoj predmet tako kako stvar, katero si narod predstavlja v svoji domišljiji, da je enkrat zares se godila ali bivala. Hočem to malo bolj razjasniti. V zbor mi bode pritrdil, da je nemška drama William Tell izvrstno delo. Ali preizvrsten švicarski zgodovinar Kopp, kar mi bode lahko gospod Klund potrdil, je dokazal, da William Tell ni nikdar eksistiral. In vsi istražitelji povestnice do današnjega časa trdijo, da je ta oseba samo pravljica, in ako gospod Kromar tega ne verjame, meni naj gre na univerzo v Beču in posluša Aschbacha, Jagra ali v Gradcu, kjer ima posebno priliko Weissa ali Kronesa, posod bode slišal, da ta mož nikdar eksistiral ni. In tako naprej. No. Skratka, ne bi zdaj nadaljeval s tem, si lahko kaj več preberete kasneje v referatu. Kaže pa ta odlomek na to, kako pravzaprav močno in z dobrimi argumenti podkovano politiko smo imeli v 19. stoletju. In nekako se mi zdi, da se vsaka primerjava z nivojem zdajšnje slovenske politike vodi v melanholijo in jo je treba odsvetovati.
Res je, najlepša hvala. Ja. Ja. Odlično. Če ima kdo kakšno vprašanje zdaj na tem mestu, lahko postavi. Če ne bomo Stedno. Pa pol lahko ja. Še kaj kasnej podvetirali, no? Zdaj bi pa povabila Blaža Lukana. Ja. Docent dr. Blaž Luka je prodekan za študijske zadeve, predstojnik katedre za dramaturgijo in zgodovino drame na AGRFT v Ljubljani. Za gledališče in film je ustvaril okrog 60 dramaturgij, bil je umetniški vodja gledališča Glej v Ljubljani in slovenskega ljudskega gledališča Celje. Sodeluje in deluje pri Borštnikovem srečanju, piše gledališke kritike, spremne besede knjižnim objavam, dramskih in strokovnih besedil, tako slovenskih kot tujih avtorjev, ter je avtor številnih znanstvenih razprav z področja dramatike in teorije scenskih umetnosti. Napisal je več knjig, je tudi esejist, pisec leksikonov, priročnikov, delovnih zvezkov, dramatizacij in avtorskih besedil. Izdal pa je tudi več pesniških zbirk. Danes se nam bo predstavil z referatom Repertoar dramatičnega društva v prvem desetletju delovanja Vplivi, tendence, učinki. Prosim. Hvala. Ja, jaz sem pregledal repertoar prvega desetletja delovanja društva. Zdaj to desetletje oziroma ta doba je postavljena nekoliko arbitrarno, ne, ker težko bi rekel, da se v tem desetletju neke repertoarne značilnosti, tendence zaokrožijo in tako naprej, se pa pojavijo, ne? Se zastavijo, repertoar kot tak se zastavi dramatičnega društva, zato se mi je zdelo zanimivo pač pogledati začetke. Zdaj, en moj motiv je bil ta, da v naši starejši gledališki zgodovini skoraj da ni bilo govora o repertoarju, Moravc je sicer nekaj pisal o tem, če pa je bilo govora o repertoarju, so ga pa tako z levo roko odpravili, že Stritar, se pravi že sodobniki oziroma ne vem, sami spremljevalci dela, celo ustvarjalci repertoarja dramatičnega društva in kritiki, ne, so ta repertoar gledali tako nekoliko z distance. Stritar je recimo napisal ta repertoar, to so domalega same smeti. No, meni je bilo pa ravno to izziv, ne, pogledati ta repertoar. Že Štefan je rekel, repertoar je bil trivialen. Ja, ne bom polemiziral s to tezo, se pravi, da je repertoar je bil tak, kot ga slovenska gledališka zgodovina pozna in razume in interpretira, ampak mene zanima, zakaj je bil tak, oziroma kaj se v tem repertoarju kljub samo že kaže. Ne. Zakaj lahko govorimo v tem času že o zavesti o repertoarju. Se pravi, nismo daleč od tega, da bi lahko rekli, da smo priče nekemu razvitemu repertoarju, priče pa smo zavesti o repertoarju vodstva dramatičnega društva, kar je pa zelo pomembno oziroma celo bistveno. Ne? Repertoar je, lahko bi rekli, ena ključnih manifestacij idejno-estetske in politične volje gledališča oziroma njegovo temeljno sporočilo. Ne. Gledališče govori skozi repertoar, ne. Seveda skozi posamezne uprizoritve, ne, skozi posamezne projekte, ampak na vse zadnje ne skozi seštevek teh uprizoritev, ampak skozi smiselno celoto, ne, ki je povezana seveda z neko idejo, ne, z nekim sporočilom. Repertoar je sporočilo gledališča. Tako da moja hipoteza recimo je, da repertoar dramatičnega društva v tem prvem desetletju povsem ustrezno odraža takratno stanje slovenskega gledališča, kulture, družbe, občinstva, jezika, se pravi tako tega slovenskega jezika, literarnega jezika, dramskega jezika, kot tudi nekega gledališkega jezika. Tako da, seveda, če rečem prvo desetletje, gledam na to desetletje kot na proces, ki še zdaleč ni končan. Konča se, to je na koncu povedal, niti ne, se je tudi Štefan o tem govoril, niti ne z Borštnikov, delno malo z Zinemanom, ne, v bistvu šele v 20. stoletju, ko se slovensko gledališče, se pravi, ko se izpolnijo ti trije temeljni pogoji, temeljni kriteriji, da se slovensko gledališče lahko vzpostavi kot neka kulturna in tudi gledališka inštitucija evropskega tipa, to so profesionalizacija, institucionalizacija in evropeizacija. Ne. Tam nekje z Župančičem recimo, ne, in naprej lahko govorimo o slovenskem gledališču
povsem primerljivem z gledališčem v ne vem, takratnih evropskih prestolnicah. No, da bi to trditev svojo, pa to hipotezo boljš osvetlil oziroma argumentiral, bom povzel različna ozadja, ki vplivajo na oblikovanje repertoarja in to so ostanki čitalniškega duha, slovenska dramatika, prevodna dramatika, repertoarno vodstvo, izvedbene možnosti in občinstvo. Tako, se na hitro sem sprehodil skozi te okoliščine, kriterije. Ne. Za začetek bom pa povedal neke statistike, ker se mi zdi dost zanimiva oziroma zgovorna. Če pogledamo seznam primernih uprizoritev, najdemo v tem prvem desetletju, se pravi 1867-68, v sezonah govorim, ne, do 1876-77, 188 premier. Če izzamemo prve tri sezone, v katerih je bilo uprizorjenih poprečno 9 premier na sezono, je v naslednjih 7 sezonah poprečje 26 premier na sezono, kar dost, ne, če primerimo to z današnjo produkcijo. 180 premier v 10 letih pomeni uprizoritev 142 dramskih besedil, dramska besedil, ta oznaka je dobronamerna, ne, 155 avtorjev, med njimi je tudi 19 premier besedil 11 slovenskih avtorjev. Ne. 10% se pravi je bilo te slovenske produkcije, se bomo še nekaj malega o tem povedali, tudi Štefan je o tem že govoril. Večina besedil je bila uprizorjena samo po enkrat, le Peščica, po dvakrat, recimo Nestrojev Lumpaci vagabund ali Linhartova županova Micka, samo 21 avtorjev je zastopanih s po dvema besediloma in samo dobra deseterica beleži v prizoritve več kot dveh besedil, ne vem, Kajzer, Nestroj, Skrip, Kot se buje, Til, se pravi, Kajzer je bil najbolj uprizarjen s 6 besedili. To je tudi usoda, tudi kasneje ne, je usoda dramatiko, recimo predvsem slovenskih, ne, enkratna uprizoritev, ne, samo enkratna, redko kater pride do 2 uprizoritev, ne, razen seveda teh izjem, ne, Cankar, Grum, Linhart in tako naprej. Ne. Zdaj, odkot prihajajo uprizarjeni avtori, seveda poleg slovenskih, velika večina je avstrijskih, nemških in čeških. Nekaj, še kar nekaj francoskih, od njih je imel tudi kolega Smole referat na Borštnikovem srečanju, čeprav so bili pogosto poslovenjeni po nemških prevodih. Samo 2 sta jugoslovanska, če rečem, en hrvaški in en srbski, kar je gotovo zanimivo, če vemo, da je hrvaško gledališče takrat že precej pred v razvoju, precej pred slovenskim, ne. V dramatiki mogoče niti ne, ampak tudi, ne. 3 so poljski, 1 italijanski. Nobenega avtora iz anglosaksonskega jezikovnega področja, nobenega Rusa recimo, nobenega Skandinavca, ki pridejo seveda šele kasneje. Velika večina avtorjev je sodobnih, tudi še živečih. Edina tuja klasika v naboru, o tem je tudi že Štefan govorista Schiller, in z 2 dramama čist na koncu tega prvega desetletja z Razbojniki in Kovarstvom in Ljubeznijo. Dobro, jaz dam med klasike seveda tudi Goldonija, ki pač ne sodi v ta resen repertoar, ne, s komedijo 2 gospoda pa 1 sluga, ne, leta 1975-76. Domač klasik je seveda Linhart, z 2 uprizorjeno županovo Micko in 1 Matičkom, pogojno rečeno pa Prešern, seveda to je pač krst, vemo kaj je, ki pa na odr dramatičnega društva pride še iz čitalnic, ne, se pravi, ni to izvirno uprizoritev dramatičnega društva. Žanrski pregled, če rečemo, da je bil trivijan, lažji repertoar, oziroma jaz o tem raje govorim o lažjem repertoarju, ne, je seveda to značilnost tega programa, velika večina del je iz tega repertoarja, kar je razvidno že iz naslovo in tudi iz podnaslovo. Ne, kjer v podnaslovih najdemo znake kot burka, šaloigra, vesela igra, oziroma veselo igra, šalivi prizor, kratkočasna igra, komedija, gluma, pogosto pa so ti podnaslovi opremljeni še z dodatkom spetja. Ne. Zgolj v manjšini so neutralno podnaslovljena dela, naprimer drama, igra ali igrokaz,
pri katerih pa bi natančnejši pregled spet oziroma prav tako pokazal njihov lažji značaj. Ne? In se pravi, najredkejša so dela resnega karakterja, naprimer žalostna igra ali zgodovinska igra, ki pa včasih prav tako ne more brez petja in plesa. Ne? Se pravi, zgodovinska igra s petjem in plesom. Ne? No, če si pogledamo zdaj na kratko te okoliščine, ki tak repertoar določajo, prvič ostanki čitalniškega duha. Sej, lahko si tudi sami predstavljamo, delno so te stvari znane in še žive. Ob ustanovitvi dramatičnega društva v Ljubljani še vedno deluje čitalnica, nekateri igralci dramatičnega društva nastopajo, pojejo ne, na društvenem, se pravi, tako v čitalnici kot na društvenem odru. Tudi predstave dramatičnega društva so spočetka in potem po uničenju ustanovskega gledališča potekale na čitalniškem odru. In gotovo je to eden od razlogov, da je ta čitalniški duh ostal prisoten tudi v dramatičnem društvu. Zdaj, če na sestavo repertoarja pogledamo nekoliko gledališko praktično, ne ideološko, tendenciozno, lahko rečemo, da je vodstvo dramatičnega društva pravzaprav s pridom izkoristilo želje in potrebe takratnega občinstva in sledilo njegovemu okusu, seveda na odru dramatičnega društva v nekoliko zahtevnejšem aranžmaju, ne, predvsem z nekimi drugimi ambicijami, ne, kot so jih imele čitalnice. Se pravi, to je ena okoliščina, pod okoliščina, ne, se pravi, je tudi politični spor, v katerem smo tudi nekaj slišali, med mlado Slovenci in staro Slovenci, ki ni nikoli povsem potihnu, zakaj ta spor se odraža potem tudi v sestavi repertoarja. Recimo Bleiweiss v Novicah leta 1874 očita mladoslovencem sovražni prevzem dramatičnega društva. Nekaterim vidnim članom, že omenjenemu Zarniku, ki je bil resnično intelektualec med politiki, Levstiku in Stritarju, pa tudi Vošnjaku, očita v nekem članku, ki jih je res dobro brat, ne, in imamo to možnost zdaj na Delibu, nedelavnost, oholost in razdiralnost. Mlado Slovenci uveljavljajo svoje nove poglede na slovensko gledališče, staro Slovenci se pa zelo pogosto zataknejo v tem obdobju čitalnic, ki jim pomenijo, citat, središče slovenskega sveta. Zdaj, vodstvo dramatičnega društva se je moralo po eni strani upirati tem nasprotnim staroslovenskim tendencam, po drugi strani se pa ni moglo izolirati od publike. Ne. Staroslovenci, temu bi danes rekli populizem, ne, so imeli velik vpliv ne, na publiko, ne. In je, se pravi, vodstvo dramatičnega društva je te stvari spet v praktičnem gledališkem ne, pogledu ali pa umetniško-vodstvenem repertoarnem pogledu s pridom izkoriščalo in tega jim seveda ne moramo zameriti. Ne. Seveda je to obdobje priprav na resni repertoar, ne, o katerem je tudi, se pravi, o teh pripravah je tudi že Štefan govoril, je trajalo relativno dolgo, ne, še tudi v drugem desetletju, ne, mogoče je sicer v drugem desetletju po nastanku dramatičnega društva je sicer nekoliko več resnih del uprizorjenih, ampak ta tendenca, se pravi, lahkotnega repertoarja se ni spremenila. Druga okoliščina je slovenska dramatika, o tem se da še veliko več povedati, kot bom jaz povedal. Se pravi, dramatika tiči že v naslovu društva, to je dramatično društvo, ne, se pravi, povezano z dramatiko, to je bila njegova prva glavna preokupacija, ne, nastanek, rojstvo ne, novih slovenskih dramskih besedil. Poznamo tudi te okoliščine, aktivnosti dramatičnega društva za to, da bi dobili nova besedila. Dejstvo je, da društvo začne z rednim delovanjem po dobi 8 mesecih od ustanovitve in ta, realno gledano, ta prizadevanja po nastanku nove dramatike še niso mogla obroditi pomembnih sadov. Zato je bilo pri sestavljanju repertoarja seveda omejeno v glavne, v veliki večini na prevodno literaturo. Tako da je dramatično društvo v prvi sezoni še ne uprizori nobenega slovenskega dela, v drugi sezoni ponovi, se pravi, čitalnic Prešernov krst pri Savici, v tretji sezoni pa že uprizori 3 slovenska dela in v tem desetletju doseže
sicer neko skromno, ampak kljub vsemu, ne, povprečje dveh slovenskih uprizoritev na sezono, kar gotovo govori, da te želje dramatičnega društva niso bile papirnate, niso bile samo načelne, ampak so si prizadevali za to, ampak rezultati so bili pač taki, kot so bili. Se pravi, društvo v resnici vzpostavi vse potrebne pogoje za nastanek in uveljavitev nove slovenske drame, ta proces je pa seveda počasen in dolgotrajen. Ne. Zdaj, najobsežnejše poglavje, ne, če govorimo o teh okoliščinah in ozadjih, je poglavje o prevodni dramatiki v repertoarju dramatičnega društva. Zdaj, kljub temu, da sem prej navedel te podnaslove teh igr, ki jih slovenska, starejša slovenska gledališka zgodovina ne, absolutno ne ceni, ne, lahko najdemo v tem izboru neke repertoarne tendence oziroma kriterije, oziroma lahko govorimo o izboru. Ne. To je kljub vsemu bil izbor. Čeprav nekje je nekdo napisal, da umetniški vodje oziroma repertoarni vodje oziroma dramaturg, ne, ki je bil takrat skoraj da sinonim za repertoarnega vodjo, ni izbiral dramskih tekstov za uprizarjanje, ampak jih je nabiral. Ne. Zdaj, če vemo, da jih je bilo okrog skoraj 30 na sezono uprizorenih, je v resnici moral nabrati. Je moral biti zelo delovn, da je nabral teh 30 dram. Ne. Se pravi, ta izbor, no, kljub samo teh avtorjev, kaže na popularne, hkrati pomembne, sodobne avtorje iz jezikov oziroma kultur in gledaliških okolij, ki so bili v vodstvu dramatičnega društva in tudi njihovi politični opredelitvi blizu. Seveda je ta repertoar, kot sem že rekel, kot bo tudi poanta tega prispevka, zaradi ne zaradi koketiranja z občinstvom, ampak zaradi poznavanja, ne, zaradi dobrega poznavanja takratnega občinstva je bil žanrsko seveda ozek in lažji. Ne. Se pravi, okusu takratnega ljubljanskega občinstva se je dramatično društvo z svojim repertoarjem prilagajalo, kar je, ne, zdaj, če gledamo iz nekega ideološkega vidika, je seveda to negativna tendenca. Če gledamo pa iz gledališko-praktičnega, ne, da ne rečem tudi ekonomskega, pa to je seveda absolutno pozitivna tendenca. Ne. Dobro umetniški vodja pozna svojo publiko in izbira tak repertoar, da to publiko privabi, ne, to, potem se tudi financeri to cenijo in tako naprej, ustanovitelji, ne, in tako naprej. To povsem, situacija je povsem današnja tudi. Ne. Zdaj, prevodni repertoar, zakaj je bil tak, kot je, kaj ga še določa? Izbor prevajalcev. Ta izbor, nabor prevajalcev, ne, še zdaleč ni bil tak, kot ga poznamo danes, oziroma že tudi kasneje. Se pravi, prevajalcev tako sodobnih, kot klasičnih del. Zato je bilo vodstvo dramatičnega društva omejeno na prevajalce, ki so pač prevajali iz nemščine, češčine, delno samo iz francoščine, pa še to, kot sem že rekel, preko nemščine. Z vsem ostalim je bila pa težava. Se pravi, to je bila ena okoliščina, ni bilo prevajalcev. Ne? Druga okoliščina, bili so prevajalci in celo prevodi so bili objavljeni, recimo v tistem času se pojavijo prevodi Schillerja, tudi Schillerja, ki ni bil igran, Goethe, Lessinga, Hebla, celo Shakespearea, ampak enostavno niso bili na višini, ne, ki bi bila v tem nekem prevajalskem, jezikovnem, ne, metijskem smislu, ne, pa tudi seveda prevod je gledališka predloga, ne, predloga za uprizarjanje, se pravi, niso bili na taki višini, da bi bili primerni za igranje. Ne. Bili so objavljeni odlomki iz prevoda v tistem času, recimo, ampak na odru se niso znašli. Ni bil edini kriterij to, da kot bi lahko sklepali, da se je vodstvo dramatičnega društva, da so se ta besedila in ti avtori zdeli prezahtevni, recimo. Ne. Lahko tudi, seveda, ne. Ampak eden od razlogov bistvenih je bil ta, da prevodi niso bili na neki višini. Spravi, in da niso bili seveda za navoder. Ne. Po drugi strani, se pravi, to je nek do neke mere praktičen pogled.
Po drugi strani je pa tako velika pozornost slovanski literaturi, predvsem češki, poljski, kot sem rekel, Rusov ni bilo, ni izhajala samo iz dejstva, da so Slovenci takrat študirali tudi v Pragi, ne, da so bile te vezi močne, ne, ampak tudi zaradi neke politične bližine. Ne. Se pravi, mlado Slovencem so bile neke tendence, pač neke podobne tendence v češki, recimo politiki na češki, zelo blizu, ne, in lahko sklepam, ampak to je neka moja hipoteza, ki bi bilo seveda treba še bolj dokazati, da so delno, seveda tudi zaradi te neke politične bližine, ne, pa nekih političnih simpatij, določene tekste izbirali. Namreč, če pogledamo provenjenco določenih avtorjev, dramatikov, ne vem, Čehov, recimo iz tistega časa Poljakov, ne, najdemo v njihovih biografijah, ne vem, podatke kot novinar, politično aktivn, celo politik, ne, in tako naprej. To ne pomeni, da se je vse to odražalo tudi v samih besedilih, ne, ampak nek repertoarni kriterij je to tudi lahko bil, ne. Ni daleč od tega, da je bil edini, daleč od tega, da je prevladoval, ne, kar lahko danes recimo rečemo za nek repertoar nekega gledališča, da se je, ne vem, umetniški vodja odločil in izbral besedila samo na neko določeno temo, ne, neke določene tako politične, svetovno-nazorske, ne vem, provenjence in tako naprej, ne. Tak, o tem seveda ne moremo govoriti, ne, ampak o neki misli, neki možni misli, ideji, ne, ki je bila prisotna v tem izboru, pa mislim, da lahko govorimo. Kaj pa to pomeni? To pomeni, da lahko govorimo o umetniškem vodstvu, ne, tega gledališča, oziroma o vodstvu tega gledališča kot o umetniškem vodstvu. Ne. Se pravi, je repertoar pripravljalo z določenim premislekom, z vso rezervo, ne, z vso rezervo to trdimo. Zdaj, če rečem umetniško vodstvo, četrta okoliščina, kdo sploh je bil umetniški vodja oziroma kdo je bilo to umetniško vodstvo dramatičnega društva, ni bilo individualno, ne, ne moramo govoriti o, ne vem, da je bil predsednik dramatičnega društva tudi umetniški vodja, ne, je pa imel seveda predsednik velik vpliv, ne, Nol je imel velik vpliv so imeli tako Levstik, Stritar in Jurčič, ne, so bili neke vrste repertoarni svetovalci, ampak v bistvu nikjer ni nikoli podpisa, kjer bi pisalo, ne, umetniški vodja, dramaturg, kakorkoli dramatičnega društva, ampak v bistvu govorimo o kolektivnem repertoarnem vodstvu dramatičnega društva. Volman, recimo, ki ga poznamo, Nolja imenuje neimenovani, a dejanski dramaturg dramatičnega društva, kar seveda je bil, zagotovo je bil, če vemo, da je do sezone 1874-1875 od samega začetka zrežiral vse premiere, ne, vse premiere na odru dramatičnega društva. To pomeni, da on ni režiral samo, kar mu je neko vodstvo ponudilo, ampak je zagotovo, ne, tudi sam impotoval, nabiral besedila, ki jih je potem režiral. Ne. Zdaj, kot izredno prizadevnega člana Volman ceni tudi Josipa Stareta, ki je bil tudi že omenjen, omenja se Graseli, ki je bil prvi predsednik dramatičnega društva, ne, in je imel tudi vpliv na repertoar. Zdaj, če pogledamo pravila dramatičnega društva, tam vodstvo, to umetniško vodstvo, ne, ni opredeljeno. Zdaj, nekateri avtori, raziskovalci pripisujejo umetniško vodstvo temu znanstvenemu razdelku, ne, vemo, je bil znanstveni, igralni in gospodarski razdelek, ne, se pravi znanstvenemu razdelku, ki je skrbelo za razvoj slovenske dramatike, gledališča kot takega. Nekateri vidijo to vodstvo v igralnem razdelku. Jaz mislim, da najbrž gre za neko kombinacijo obojega, oziroma to vodstvo je bilo, oziroma ta funkcija je bila razpršena med različne člane dramatičnega društva. V različnih obdobjih delovanja seveda je bilo to nekoliko, je bilo to drugače, ne? Se pravi, se je to vodstvo menjavalo. Dejstvo je, da slovensko gledališče v tem času še ne pozna samostojnega dramaturga. Dramaturg je bil dolgo časa sinonim za umetniškega vodjo oziroma repertoarnega vodjo. Potreba potem se pa dostkrat izraža, ne, tako na občnih zborih člani pogosto omenjajo potrebo po dramaturgu kot repertoarnem vodi dramatičnega društva. Zakaj? Ker bi ravno to, o čemer govorimo, program lahko dvignil na višji nivo. Ne.
Prvi oziroma to postane šele 1892 oziroma začetkom svojega delovanja Borštnik, ki ga tudi imamo potem za, na nek način za prvega slovenskega dramaturga. Ne seveda formalnega. Ne. Zdaj, na repertoar vplivajo tudi izvedbene možnosti, tehnične, ne, gledališke možnosti. Najprej igravci. Zdaj, dejstvo je, da je vodstvo dramatičnega društva izbiralo besedila, ki so bila blizu igralcem, ne toliko njihovemu okusu, ampak njihovim sposobnostim. Ne. Tudi o tem je Štefan že govoril, se pravi stanju igralstva kot veščine v tistem času. To ne pomeni, da so bili to res vsi, no, bili so sami ljubitelji, ampak ker je dosti zgodaj nastala tudi gledališka šola, so se na nek način že tudi šolali, odhajali so na šolanje tudi v tujino, ne. Ampak kljub temu je bil ta nivo pač znan in predvidljiv, zato so izbirali seveda tudi taka besedila s takimi in takimi vlogami. Tudi zaradi tega je vodstvo moralo žrtvovati, če tako rečem, klasiko in dramsko resnost. Uvrščanje zahtevnejših iger v repertoar zavira tudi majhen odr. To je dejstvo. O tem govori tudi že Volman, ki reče, na ta odr se ni dalo postaviti velikih zgodovinskih iger, zbori, ne, plesavci in tako naprej. Se pravi, to je nek format, ne, danes bi rekli neke komorne drame. Ne. Vse so igrali tudi, so igrali zgodovinske igre, tudi s petjem in plesom, ne, se pravi, ampak so ta odr zelo natrpali, se pravi, to je bil repertoarni kriterij, to vsak umetniški vodja, dramaturg danes ve. Pomembne so finančne in organizacijske okoliščine, ki so tudi na nek način tehnične, čeprav narekujejo, določajo, opredeljujejo vsebino delovanja. Ne. O tem je tudi že Štefan govoril. Te težave igranja v nemškem gledališču poznamo, tudi načelna drža, ne, dramatično društvo si je pač prizadevalo, da bi dobilo svoj prostor v nemškem gledališču, ki je bilo večje, ne, kjer so bile boljše možnosti, ampak jim tega niso naklonili, oziroma so jim naklonili, kot so rekli, miloščino, na katero niso hoteli pristati. Zato so bili pač omejeni na, se pravi, po eni strani na majhen odr, po drugi strani pa tudi na majhna sredstva, o katerih smo tudi že kar nekaj slišali. Znanje odnos deželnega odbora in o tem smo tudi slišali slovenskih odbornikov do slovenske gledališke pobude, pač ta ista razcepljenost, ne, ki v politiki se kaže potem tudi v gledališču oziroma obratno. Deželni odbor pa na nek način, če govorimo o umetniškem repertoarnem vodstvu, posega v repertoarno vodstvo, ne, s tem, da razpisuje nagrade. Ne. Se pravi, narekuje repertoar. Danes bi rekli, politika se vmešava v repertoar, v umetniško vodstvo. Ne. No, danes tega ne počnejo. No. Ampak na nek način se določa dramaturgijo društva, ne. Recimo z financiranje dramske šole, kot sem rekel, za razpisom nagrade za dramski tekst. Temu se seveda mora do neke mere, ne, v veliki meri v bistvu dramatično društvo prilagajati, ker samo podpora slovenskih rodoljubov, ne, za njihovo delovanje je bila premalo, ne, za zahtevnejše delovanje je bila premalo. Zdaj, omenimo lahko tudi pritiske cenzure, ne nekne pritiske cenzure, ampak vsaj v tej literaturi, ki sem jo jaz prebiral, ni nekih posebnih poročil ali pa, ne, opisov nekih cenzurnih pritiskov, ki so bili. Sam tudi pregledoval, ne vem, rokopise teh dramskih besedil, kjer je cenzor upisoval črto z rdečo replika in tako naprej, nekoliko kasneje sicer, ampak da bi to tako temeljno, ne, ali pa ključno opredeljevalo izbor repertoarja, tega ni zaslediti. Še nekaj je pomembno pri izvedbi repertoarja, kontinuiteta igranja, se pravi redno igranje. Ne. Slišali smo, da v drugem desetletju, da kar nekaj sezon je bilo gledališče zaprto, zaradi finančnih težav. Kontinuiteta je pač, je seveda važna, to tudi vsak umetniški vodja ve, in, ampak ta kontinuiteta se vzpostavlja šele veliko kasneje, v tem prvem desetletju še ne. No, zadnji ta kriterij oziroma okoliščina sestave repertoarja je občinstvo.
Seveda očitki, da je dramatično društvo sledilo slabemu okusu občinstva, ne, kar sem tudi že rekel, so bili najbrž na mestu. Ne. Moravc je rekel, se pravi, repertoar imel en sam cilj, izvabiti smeh nezahtevnemu obiskovalcu. On je tudi rekel, nima sploh smisla študirati tega repertoarja, ker že samo naslovi dram povejo, kakšen je ta repertoar bil. Ne. Dej, mogoče je to kljub samo dokaz, da ima smisel študirati ta repertoar oziroma preverjati tako avtorje kot dramo, kot njihova dramska dela. No, ampak razlogi, zakaj pa je dramatično društvo sledilo temu okusu, so seveda širši, neki smo jih že navedli. Slovensko gledališče si je moralo publiko šele pridobiti. Ne. Ta čitalniška publika ni, to ni bila zdaj ta idealna gledališka publika. Ne. In je to resno gledališko publiko, kot je imelo resno ne, gledališko publiko, recimo nemško gledališče, ki je v istem času delovalo, zato je bilo potrebno kar delo. Ne. Se pravi, tu je vodstvo naredilo seveda nek kompromis, kot sem tudi že povedal, delno je sledilo okusu temu narodno-buditeljskemu tudi, ne, čitalniškemu, zabavljaškemu, ne, čitalniškega občinstva, delno je pa tako dost, najbrž tudi s premislekom, ne, usmerjalo občinstvo pač v neke resnejše vode, ne, z uvrščanjem resnih dramskih del v repertoar. To je bil kompromis, ki je pa dejstvo vsakega umetniškega vodstva. Ne. Tudi, da bi bilo vodstvo kritično do čitalniškega duha, bi težko rekli, ne, da bi, ne, da bi prizarili neke igre, ne, ki bi smešile recimo, ne, čitalnice in tako naprej. Ne, tako daleč to vodstvo ni šlo. Zavedalo se je seveda tega, da v nasprotju z njim samim, ne, se pravi, to vodstvo je bilo gledališko zelo razgledano, ne, poznalo je gledališko dogajanje v teh glavnih evropskih centrih, za razliko od njih, ne, je bilo pa seveda občinstvo v tem smislu neizobraženo in nerazgledano, ne, in je, ampak ena od nalog na dramatičnega društva je bila izobraziti občinstvo, ne, v gledališkem, literarnem smislu, izobraziti ga, ne, dvigniti ga na nek višji nivo in to poslanstvo je seveda se zavleklo, ne, kar na nekaj desetletjih, s tem, da je tako, kot je Štefan rekel, tam v 20-30 letih prišlo praktično na isti nivo. V bistvu v kratkem času, ne, če pogledamo na ta kompletni razvoj, v zelo kratkem času, se pravi, da je bilo to dogajanje izjemno intenzivno. Ne. No, in če omenim še gledališko kritiko, če beremo kritike, ki je obstajala takrat, ne, seveda je bil to nek drug nivo, ali pa tudi, če primeramo z današnjo, tudi ne, niti ne tako, je postavljala zelo publiko in napolnjenost dvorane je postavljala kot nek kriterij. Ne. In prazna dvorana kaže tako na, tako na finančno, kot tudi na umetniško nemoč gledališča na nek, pač v tistem času. Ne. Tako da to ni nezanemarljiv kriterij. Zdaj, da sklenem, se pravi, v tem prvem desetletju delovanja dramatičnega društva se vzpostavi neka repertoarna matrica, ne, nek model, ki se v slovenskem gledališču ponavlja praktično vse do leta 1892, kot sem že rekel, pa še naprej in vam pride 1894, ki zelo postavi repertoar pa z nekaterimi potezami spet na novo, na novo raven. Ta začetni zagon, ki se kaže, vse te okoliščine, ki se zelo dobro pokaže v prvem desetletju, mogoče potem celo malo uplahnejo, ne? Zato je mogoče pregled prvega desetletja toliko bolj pomemben. Zmanjša se število premier, tudi slovenskih uprizoritev, ne, število se zmanjša.
Žanrsko se samo za odtenek, ne, če bi statistično gledal tako niti 10%, ne, se zmanjša, se pravi prizarjanje tega lažjega repertoarja, ki ga zamenjujejo počasi resne igre, resne drame. Tako da vse, kar naredi neko gledališče, dobro gledališče, kvalitetno gledališče, evropsko gledališče, ne, slovensko gledališče, po tem desetletju še čaka, ampak te zastavke, nastavke, izhodišča pa so tu dobro zastavljene. Ne. Najlepša hvala. Vam bo še kakšno vprašanje mogoče na temo? Bomo še kasneje kaj. No. Potem pa jaz vladam zdaj še mogoče da Matejo Pezdirc-Bartol, se pravi, tole bo pa tukoli. Bom išla tja, lepa? Ne, si v redu, sam, se bo, če jaz pritisnem, se bo od tukaj tudi. Po mojem bi lahko, ja. Vse samo to, da se viče se da. Doktor Mateja Pezdirc-Bartol je izredna profesorica za slovensko književnost na oddelku za slovenistiko Filozofske fakultete Univerze v Ljubljani. Na Filozofski fakulteti je doktorirala z disertacijo Recepcija drame, bralec in gledalec sodobne slovenske dramatike. Njen glavni pedagoški in znanstveni interes je usmerjen v analizo slovenskih dramskih besedil, zlasti komedij, zgodovino drame in gledališča ter teorijo drame. Raziskuje tudi recepcijo, se pravi bralca in gledalca, mladinsko književnost ter procese branja in razumevanja literarnih besedil. Je avtorica številnih člankov in znanstvenih monografij, objavlja v osrednjih slovističnih revijah ter v različnih domačih in mednarodnih zbornikih. Gostujoča predavanja je imela na univerzah v Zagrebu, Sofiji, Lizboni, Budimpešti, Pragi, Padovi, Varšavi, Beogradu in drugod. Predstavila se bo z referatom Razvoj slovenske meščanske drame na prelomu stoletja in Dama s kamelijami. Hvala lepa. Moj prispevek je mogoče metodološko malo drugače zastavljen kot ta, ki ste jih slišali ravno kar, ampak v tem smislu se navezuje na predhodne dva in jih dopolnjuje. Prva dva sta bila izrazito res sistematična, se mi zdi res super ta pregled, neke osnovne informacije. Moj prispevek pa je potem bolj osredotočen na prikaz enega konkretnega primera, ob katerem pa se pojavijo popolnoma enaka vprašanja, kot sta jih izpostavila že moja dva predhodnika, torej tako vprašanje prevoda, izvirne slovenske dramatike, vprašanje kritike in pa seveda tudi vprašanje igralcev. Mogoče še ena razlika, če sta se predhodnika predvsem usmerila v moške akterje, pa v mojem prispevku tudi nekaj poudarka na ženskah, torej tako po ženskih dramskih likih, kot seveda s tem tudi igralkah. Je pa moj prispevek časovno mečkan kasneje, skratka že postavljen nekako od leta 1892 dalje, torej ko je že postavljeno dramatično društvo in tudi odprto deželno gledališče. Torej te temelji domače dramatike so s tem vzpostavljeni. Zdaj, kot smo že slišali, slovenska dramatika je torej sprva sledila tradiciji čitalniške dramatike, lahkotnejšim žanrom, kot so ljudske igre, komične igre s petjem in plesom, ampak pojavljajo pa se postopoma tudi poskusi, kako slovensko dramatiko približati modernim evropskim tokovom. Jožek Koruza tako v slovenski dramatiki 19. stoletja vidi predvsem tri žanre. Prvi je komedija, taki sledi Linhartovi tradiciji, z Levstikom, igrami Josipa Ugrinca in podobno. Drugo je ta poskus ustvariti neko ustvariti slovensko tragedijo, zlasti, ki se kaže zlasti v poskusih Josipa Jurčiča in Antona Medveda. Tretji žanr slovenske dramatike 19. stoletja pa je meščanska drama. No in to je tudi fokus mojega prispevka. Zdaj že Janko Kus v primerjalni zgodovini ugotavlja, da je to sodobnejša v pravem pomenu besede meščanska drama, ki je nasledila preživelo obliko nekdanje meščanske tragedije.
Ta nov tip meščanske drame pa je prihajal v slovenski prostor z zgledi francoske predrealistične oziroma pseudorealistične dramatike iz srede stoletja, kot so jo reprezentativno za vso Evropo predstavljala dela francoskih avtorjev, to so Alexandre Dumas sin, Emile Auger in Victorien Sardou. Torej vsi trije so v drugi polovici 19. stoletja pomembni avtori za repertoar takratnega nemškega gledališča na slovenskem in pa seveda polagoma tudi za nastajajoči slovenski oder. Zdaj, razvoj meščanske drame na slovenskem zametke lahko vidimo že pri Stritarju v teh dveh kratkih prizorih z naslovom Pismo in Kita, kjer je snov že vzeta iz sodobnega sveta, dogajanje je oblikovano realistično, postavljeno v meščansko okolje in pa dialogi so usmerjeni v prikaz odnosa med zakoncema. Potem pomembnejši vrh, pa torej meščanska drama doživi konec 19. stoletja s tremi deli Josipa Vošnjaka, to so Lepa Vida, Doktor Dragan in pa Premogar in pa seveda s Cankarjevimi romantičnimi dušami. Zdaj, sama sem se osredotočila na prikaz nekih motivno-tematskih novosti, na oblikovanje ženskih likov in pa na dogajalni prostor, to je meščanski salon. Tako Lepa Vida Josipa Vošnjaka kot tudi potem romantične duše Ivana Cankarja. Pri obeh delih lahko najdemo neke sorodnosti s francosko dramo Dama s kamelijami Aleksandra Dumaja sina, ki je bila pravzaprav takrat to, čemor bi danes rekli, globalna gledališka uspešnica. Uprizorjena je bila pa tudi na odru deželnega gledališča leta 1893 in 1895. Zdaj že Stritar v pogovorih leta 1870 razpravlja o razvoju slovenske dramatike in pa vlogi dramatičnega društva, pri čemer pohvali izdajanje slovenske talije. Jaz mislim, da je to res izjemen podvig, sploh če pomislimo v današnjih pogojih, koliko dramskih besedil izdamo. Ne? In pa pohvali tudi dve slovenski izvirni igri, v Ljubljano je Dajmo, ne? Josipa Ogrinca in pa Rozo Frana Celestina. Ko pa razmišlja zdaj o tujih vzorih, torej kje naj se slovenski dramatik uči, pa ne more mimo Šekspira, nemških dramatikov in sodobnih francoskih avtorjev. Citiram Stritarja, izmed živečih Francozov so Alexandre Dumas sin, Emile Auger in Victorien Sardou, tudi Nemcem in pač vsemu svetu v tehniki sijajen zgled. Njihovi predmeti so iz življenja, žal, da je to življenje gnilo ali vsaj nagnito. Zato ne svetujemo, da se nam Slovenijo. Ali učiti se je veliko iz njih, ker v tehniki in dialogu nimajo vrstnika. No in zagotovo sta tako Cankar kot Vošnjak v tehniki in dialogu pač nekako sledila francoskim avtorjem, malo tudi temu nagnitemu življenju. Tako da, kako je bilo potem z Damo s kamelijami, nekaj besed torej o tekstu samem, nastanku, recepciji in potem ti produktivni recepciji v slovenskem prostoru. Zdaj nekaj letnic, a samo tukaj dam? To je zvrni takoli, najboljš po mojem. A tega naprej, ne? Ne, tako. A ja, evo bo. Zelo pa. A, evo. Nekaj letnic, torej roman nastane leta 48 v Parizu in tako je postane mednarodna uspešnica. Nemški prevod 1850 potem na Dunaju in po velikem uspehu Alexandre Dumas roman preoblikuje v dramo, ki doživi krstno uprizoritev v Parizu leta 1852 in potem nadaljuje pot po vseh glavnih evropskih odrih. Zdaj seveda vprašanje tukaj je, zakaj to besedilo postane takšna uspešnica. Z današnjega vidika mogoče ravno v tem literarno-estetskem smislu ni nekaj, ne vem kakšen presežek. Roman je po moje danes celo tako na meji z trivialno literaturo. Tako da razloge za tolikšen uspeh in njegovo priljubljenost moramo iskati drugje.
Najprej so tu sama autobiografska dejstva, besedilo temelji pač na resnični ljubezni Aleksandra Dumaja in Marie Duplessis, ki je bila pač ena taka revna šivilja, potem je pa postala ena najvplivnejših kurtizan, skratka ljubljenka moških iz visoke družbe, dih je majoča lepotica in kar je še takšnih izrazov. Ne? Zelo je oboževala kamelje, zato tudi ta naslov, zakaj kamelje, imela je pač zdravstvene težave, jetiko in kamelje niso dražile teh njenega občutljivega zdravja. No, umre stara 23 let, tukaj bi se pravzaprav njena zgodba končala, ampak postane nesmrtna ravno zaradi upodobitve Aleksandra Dumaja. Zdaj literarno delo, to se mi zdi vsem pomembno, potem tudi za slovensko recepcijo, prikazuje veliko ljubezensko zgodbo. To je spet nekaj, kar ima publika vedno rada, a ne veliko ljubezensko zgodbo. Osebe imajo drugačna imena v tekstu, Marguerite Gautier in Armand Duval, ki se pa tragično konča zaradi družbenih konvencij. Ne. To je spet ena stvar, ki bi bila, zaradi katere pa ta tekst ima nek potencial tudi še za današnjega bralca. Zdaj pa, kako je prikazana Marguerite, izrazito dualistično, skratka po eni strani je kurtizana z razgibanim ljubezenskim življenjem, razkošje, zabave, ampak hkrati, to se mi zdi pomembno, izjemno poštena, moralna, zmožna žrtvovanja in odrekanja, tako da v bistvu je ona en tak arhetipski lik, ki v sebi združuje lik prostitutke in Madone hkrati. No, ampak tisto, to zdaj še nje ne postavlja v to nadčasovno luč, to, kar jo postavlja izrazito nadčasovno, pa je nek temeljni paradoks, ki pa je večen, to pa je odpoved ljubezni zaradi ljubezni. Namreč Marguerite torej končno najde veliko ljubezen, tega človeka iskreno ljubi, torej Armona, in potem se pojavi Armonov oče. V imenu vašega plemenitega srca vas sedaj prosim, dajte Armonu največji dokaz ljubezni do njega. In seveda ta največji dokaz ljubezni je, da se mu pač odpoveza vse večne čase. Ne? No in ravno to torej plemenito dejanje, zakaj se mu odpove, to je še pomembno, zakaj se mu mora odreči, ker ta zveza škodi ugledu družine, povzroča kopnenje denarja in seveda onemogoča sestrino poroko in srečo. No, in ravno ta odpoved naredi iz Marguerite junakinjo. Ne? Tek seveda prikazuje silovita čustva, zbuja ganotje ob tej veliki žrtvi. In čeprav mi sočustvujemo s to osebo, mora tragično končati, da se ohrani kodeks in morala takratne meščanske družbe. Marguerite umre in drama se konča z besedami njene prijateljice. Mnogo ti bode odpuščenega, ker si zvesto ljubila. Zakaj je ta tekst pomemben? Zato, ker so se v vlogi Marguerite preizkusile največje igralke določene dobe. V vlogi Marguerite je blestela Sara Bernard, je blestela Eleonora Duse. In pa seveda, to ni zdaj tekst, ki bi bil popolnoma zaprašen, v tej vlogi je blestela tudi Izabela Gianni, recimo leta 2001. Ko govorimo o uspehu, torej uspeh tega teksta, kaj pripomore, veliko tudi njegove predelave, besedilo namreč mogoče še danes bolj kot drama ali pa bolj kot roman funkcionira kot libreto za Verdijevo opero Traviata in pa doživelo je tudi več ekranizacij, mislim, taka slavna je iz leta 1936, kjer je blestela Greta Garbo, imamo tudi različne balete z različnimi koreografijami. Nekaj malega vizualnega gradiva o tem, kar sem povedala, skratka tole je prevod, a ne? Vidi se tukaj, tamle piše uprizoril Boršnik, zgoraj je štempilka dramatičnega društva. Zelo zanimivo se mi zdi, da so nekatera imena slovenili, a ne? Recimo Žož Duval je pač Juri, a ne? Ampak ne pa vseh, ne? Potem to je seveda znameniti plakat ob Alfonza Muhe s Saro Bernard.
Potem tole Marija Kalas v vlogi Traviate, to je recimo en napoved baleta, ki je bil na Chopinovo glasbo, včasih za glasbo vzamejo kar operno, tudi operno glasbo. Potem Dama s kameljami je bila štirikrat uprizojena v slovenskem prostoru na zadnje leta 1989, kjer je bila v glavni vlogi Jožica Avbelj. Je pa leta 1951 tudi to besedilo postavila v Kranju na oder Balbina Batelino Baranoviča. Ne? Tako da vidimo, da so ves čas neka pomembna imena povezana s tem tekstom. Zadnja leta je 2009, to je nekaj pač novejšega, je plesni teater Igen postavil to kot torej plesno predstavo, ta predstava je bila tudi nagrajena. Zadnjič omenjen tekst je gostovanje 2015 v mini teatru z Hrvaške, kjer je šlo izrazito za duodramo, torej na nek intimen odnos so jo skoncentrirali in pa to je Izabela Džani iz leta 2001, torej po dolgoletni, mislim po večletnem modelu za film se vrne v gledališče, izbere si vlogo Marguerite Gautier, ki dokazuje spet, da je to za Francoze kultna vloga. Ne? To je za njih še vedno tudi danes kultna vloga, to je konec predstave, vidite, da jo publika obsipa s cvetjem. Jaz sem bila na tej predstavi in to je bilo tako kot na rock koncertu, res histerični napadi publike, jaz kaj tazga pri nas še nisem videla. Ne? No in pa mogoče o tem sem še govorila, torej ta lik pozitivne prostitutke, za katerega se nam mogoče celo zdi, da je malo preživel, ampak v predelani obliki ga najdemo v takem blockbusterju, ne, Čedno dekle, kjer imamo spet nekega poslovneža, brez sočutja, važen je kapital, na cesti pobere to čudovito Julia Roberts, ne, ki je ena navadna prostitutka, ampak spet z veliko občutka za sočloveka, no, in potem jo lepo obleče, ne, skratka kultivira in pelje svojim letalom v opero in kaj gledata, seveda gledata Traviato. Ne. Je pa to film, za katerega sem jaz v eni ženski reviji pisalo, da naš predsednik zna vse dialoge na pamet, se je pohvalo. No, tako da. Ja, tako da toliko o Dami s kameljami. Zdaj pa nadaljujemo. Ne. Torej, Dama s kameljami v slovenskem prostoru torej štirikrat uprizorjena, 93 v režiji Ignacija Boršnika, potem 95, 51 in 1989. Zdaj prevod je prispeval Franc Svetič. Kar se mi zdi pomembno pa je, torej, da Dama s kameljami ni samo vloga, v kateri bi blestele tuje igralke, ampak tudi prve slovenske igralke. Tako Zofija Zvonarjeva, ki je igrala v tej premierni predstavi 93. leta, s to vlogo je potem kasneje nastopala tudi v Sofiji, obakrat zelo uspešno. Potem recimo Vela Nigrinova je to vlogo odigrala večkrat v Beogradu, skratka v obeh igralkah piše tudi Filip Kalan, skratka kako sta se torej blesteli v teh vlogah. No, prej je bilo govora o kritiki tudi tega časa, ravno ta premiera iz leta 93 v slovenskem narodu, je zelo natančna kritika, jaz sem bila to presenečena, mislim, mi danes nimamo take kritike kot leta 93, po vseh segmentih popisana, kjer recimo kritik zapiše takole, izrekamo zajedno priznanje dramatiškemu društvu, da je tudi na našem odru uprizorilo svet znano dramo. Prvič nas s tem seznanja s slavnimi narodnimi proizvodi, drugič pa kaže svetu, da je tudi naše igralsko osebje kos najtežjim vlogam. No, to je to v tem duhu, kot je že Blaž prej govoril, vzgojiti publiko, ponuditi jim tudi neka dela svetovne literature in hkrati dati priložnost tudi slovenskim igralkam, da pokažejo, kaj znajo. Druga seveda taka ključna vloga je pa Nora, ne? In Zofija Zvonarjeva je igrala v obeh. No, in potem ta isti kritik tudi zelo, zelo pohvali Zofijo Zvonarjevo, težko naslovno vlogo Marguerite Gautier, je igrala gospa Boršnikova mojsterski. In potem v nadaljevanju, to zatajevanje ljubezni je bilo pri gospej Boršnikovi naravnost veličastno. Ne? Skratka, to so res pohvalne besede. No, zdaj pa kar še na koncu si upa napisati, je pa kdo je igral Armanda Duvala.
Igral je gospod Boršnik in kritik piše, gospod Boršnik je sicer izvrsten predstavljalec značajev, ali vloge sentimentalnega ljubimca mu ne prijajo. Kar je še zanimivo, da v kritiki se osredotočijo tudi na jezik, recimo pohvalijo prevod, hkrati pa, da so bila francoska imena narobe izgovarjana, da so bili naglasi narobe, mislim, jaz je to blazno natančno res. In pa, kar se mi zdi še pomembno, Dama s kameljami je vedno priložnost tudi za kostumografe. Ne? In oni napišejo, toalete gospe Boršnika pa so bile jako okusne, spektakularne in tako naprej. Ne? Skratka, vedno pomembni tudi. Torej tudi toalete. No, zdaj pa gremo naprej na slovenski prostor. Zdaj začetki produktivne recepcije Dame s kameljami segajo leto 1870. Namreč, ko je pisal Stritar svoj roman v pismih Zorin, so v njem zelo velike podobnosti z Damo s kameljami. O tem je tanko pisal že tudi Janko Kos v članku Stritarjev Zorin in Dumajeva Dama s kameljami. Kar se pa tiče zdaj odmeva v dramatiki, pa torej Vošnjak in Cankar. Josip Vošnjak, zdaj v svojih spominih zapiše, da je poleg strokovnih medicinskih študij v prostem času bral, da si popolnim svojo izobrazbo tudi s čitanjem leposlovnih knjig, s početka najrajši romanov, posebno francoskih. V oklepaju zapiše o Jeanne Sue in Dima. Mi sicer z tega ne vemo, je bral zdaj Dimaja, grofa Monte Krista, skratka očeta, je bral Damo s kameljami, vendar Malina Šmicnoj v biografiji Josip Vošnjak zapiše, da si je težko predstavljati, da francosko beroči Vošnjak ne bi poznal Dimajeve Dame s kameljami. Zdaj na te sorodnosti z besedili opozori recimo tudi že Frank Volman v slovenski dramatiki, da je Vošnjaka spodbudila francoska realistična zakonska igra, torej Ožije, Dima in Sardu, in Strita je vzgled, tudi France Kobler opaža te sorodnosti in pa tudi Janko Kos. Ni pa seveda na Vošnjaka mogla vplivati uprizoritev Dame s kameljami, zato ker je bila lepa video uprizorjena pol leta prej kot Dama s kameljami. Zdaj, kaj so tiste novosti, ki jih vidim v tem besedilu? Najprej tukaj naslovna oseba, torej lepa Vida, ki je prikazana v različnih družbenih vlogah. Torej, Vida je prikazana kot hčerka, kot žena in kot mati. Ne. Zdaj, kot hčerka je najbolj zelo tako pokorna očetu, s hvaležnosti se bo poročila z Andrejem Kogojem. Kar je pa zelo zanimivo, pa je, da mu ona to tudi odkrito pove. Skratka, povem, se bom poročila s tabo, ampak te ne ljubim. In to odkrito govorjenje o čustvih se mi zdi za tisti čas res zelo napredno. No? Ker mi to vidimo šele potem pri Zofki Kveder, mi vidimo to potem pri Alojzu Krajgerju. Ne? Potem kot žena in kot mati je nesrečna, je ujeta v spone zakona brez ljubezni, hkrati ima še nerazumevajoč odnos s taščo, skratka tujka v hiši, življenje kot uječi. Ne? No in potem se spet vrne ta njen ljubimec Alberto, ne? In jo zapelje z lepimi besedami in obljubami in vida zapusti otroka in moža. Zdaj, tukaj sorodnosti so seveda tudi v tem liku matere. Pri Dami s kameljami smo imeli očeta, ki se vmešava v to zvezo ljubimcev. A ne? Tukaj imamo grofico Gadolo, torej Alberovo mamo. Tukaj gre še za pač tudi socialno različen stan, ki seveda vidi odpre oči. Skratka, moj sin se nikdar ne bode poročil s prešestnico. Tako da vidimo tudi to, ta motiv prešestnice, ki škodijo ugledu, ki nasprotuje družbenim konvencijam, je skupen obema besediloma. Sorodnosti so tudi v oblikovanju teh začetnih ljubezenskih prizorov in pa v tem, da se starši pač umešajo v zvezo z ljubimci. To, kar je pa seveda novo, česar pa Dama s kameljami nima, je pa naslonitev na ljudsko pesem.
lepo vido, ta motiv lepe vide in ljudska pesem je ukomponirana skozi celoten tekst, odzvanja kot nek komentar napoveduje usoda. Pravzaprav je Vošnjak tudi prvi, ki ta motiv uporabil v dramatiki, a ne, mi imamo to prej že France Prešeren, Josip Jurčič, a ne, Vošnjak pa torej motiv poveže torej z dramsko formo. Zdaj mi zaradi, že France Kobler torej je zapisal, lepa vida je prva naša resnično psihološka drama, prvi korak v moderno dramatiko, podobno tudi Dušan Moravec. Vošnjakova drama iz sodobnega življenja pa je glede na čas, kraj in ljudi prvi primer celovečerne resne meščanske drame v naši književnosti. Tako da mi se lahko s tem zapisom samo strinjamo. No, potem pa imamo zdaj Cankarja še nekaj besed, skratka lepa vida je bila pa dvakrat uprizorjena, leta 93 in 1910. Zdaj pa Cankarjeve romantične duše, torej je prvo dramsko besedilo, napisano že 1897, ko je imel Cankar vsega 21 let. Do sedaj uprizorjene štirikrat, prvič pa šele po Cankarjevi smrti. Dolgo časa romantične duše ostanejo v ozadju, pogosto tudi označene kot nek nezrel mladosten poskus. Predvsem je kritiko motila njihova motivna in slogovna neenotnost. Zdaj besedilo je vsekakor nastalo iz dveh različnih ustvarjalnih pobud, po eni strani ta je satirana domače razmere, zlasti politično življenje, po drugi strani pa na Cankarja močno vpliva odhod na Dunaj in seveda srečanje z dunajsko moderno. Zdaj tudi to besedilo, podobno kot recimo Dama s kameljami, ne skriva tega čustvenega naboja. To je tekst, ki je poln čustev. Mi imamo boj za oblast, imamo zahrbtne intrige, prijateljstvo, izdajstvo, ljubezen, odpoved, hrepenenje, smrt, skratka, zelo take čustveno nabit tekst. Se mi zdi literarna zgodovina, se je ves čas bolj najbolj intenzivno ukvarjala jasno z glavno moško osebo, to je doktor Mlakar, ne, ta uspešen politik, ki uživa v moči, v oblasti, se predaja svobodnemu erotičnemu življenju, dokler ne spozna bolehne Pavle, ob kateri pa začuti neko hrepenenje po nekem višjem svetu lepote, po neki čisti ljubezni, po nekem drugačnem svetu, skratka, ne. Skratka, to razpetost je Kermavner, se mi zdi tako fajn opisal, da gre za razpetost med svetom družbenosti in svetom duševnosti. Ne. Medtem ko ženski liki v tem tekstu, pa mogoče tudi sam dogajalni prostor, pa so nekako ostali v ozadju. Zdaj na sorodnosti z Damo s kameljami je opozoril že Janko Kos. Piše, da je bila Dimajeva igra v tistem času več kot znana, zato je Cankar ne samo utegnil videti, ampak je bila skoraj gotovo eno njegovih glavnih mladostnih doživeti. Kos celo domneva, da je mogoče Cankar bral nemški prevod te drame v Reklamovi knjižnici, zato ker tudi on podnaslovi romantične duše kot dramatična slika. V izvirniku tega ni, v nemškem prevodu pa je pa ravno tako dramatische Gemälde. Skratka, možno, kar kaže, da je mogoče Cankar tudi to oznako povzel po nemškem prevodu. Kos tudi piše, da je vloga Olge posnetek pariških grizet, ker Cankar tega ni mogel neposredno doživeti, jasno, ne. In pa, kar se mi zdi pomembno, ne, ta sorodnost Damo s kameljami, tako pri Vošnjaku kot pri Cankarju se kaže tudi v sami gradnji. Ta gradnja še nima strjenosti, dramaturške strjenosti Ibsenovih besedil. Seveda tisto, kar pa Cankarja razlikuje od Dimaja, pa je ta Mlakarjeva politična kariera in pa motiv hrepenenja.
Zdaj, kar se tiče ženskih likov, jaz bi tukaj mogoče malo drugač zastavila, ne bi rekla, da je samo vloga Olge posnetek pariških grizet. Jaz mislim, da je Cankar pravzaprav na podlagi Marguerite Gautier izpeljal dve ženski osebi, ki sta tipični za 19. stoletje, sta pravzaprav moški pogled na ženske vloge, a ne, ena je femme fatale, druga je femme fragile, pri čemer pa je seveda Cankar to vse malo prilagodil svoji poetiki in pa domačim družbenim razmeram. Olga je tako v marsičem podobna Marguerite, je kurtizana, zavezana veseljačenju, ponočevanju, zabavam, na voljo, ljubimcem. Zlasti Olgo opredeljuje telo, erotika, pravzaprav v tem smislu fatalna ženska, kar pa jo loči, pa je seveda spet ta njena morala. Ne? Skratka, tudi Olga ima še, je poštena, nepreračunljiva, tudi potem, ko obišče bolno Pavlo, pokaže zelo velik sočutja, bistveno več kot njena mama. In na koncu je podobno kot Marguerite, se tudi ona odpove mlakarju, sicer zred drugačnih nagibov, spozna, da nekako ne more zadovoljiti vseh plasti neke njegove duševnosti. Je pa tako kot Marguerite tudi Olga še zelo zakoreninjena v tej dualistični predstavi o ženski prostitutki in Madoni v eni osebi. Zdaj, njeno popolno nasprotje je pa Pavla, torej ta drug ženski lik, tako da pravzaprav je Cankar Marguerite Gautier razdelil na dve polovici. Ne? Pavla je pa bolehna, krhka, sanjava, brez telesna, ne? Femme fragile, ne? Želi si stran proti soncu iz utesnjenega okolja. In ravno ta odhod stran od ljubimca malo spominja na Dumaja, zlasti pa ta njena bolezen, ne, tako kot Marguerite tudi sama boleha, v tekstu je točno napisano, da je bluvala kri, da so bile te packe po platnu kot rdeče rože, skratka zelo natančni opisi, ne. In pa zelo soroden je zaključek obeh tekstov, romantičnih duš in dame s kameljami. Tudi ob koncu se Pavla in Mlakar ponovno srečata, doživita ta hipec sreče in potem Pavla pomirjena umre v njegovih rokah. Torej, je pa seveda, kar gre pa stran od femme fragile, je pa so pa ta novo romantična občutja, in, kjer prevladuje seveda hrepenenje. Kar se mi zdi zanimivo je še to, da torej Cankar že v svojem prvem dramskem tekstu oblikuje dva tipa ženskih oseb, na eni strani hrepeneča romantična duša in na drugi strani ženska bolj zavezana stvarnemu svetu. No, in v zadnjem tekstu, torej Lepi vidi, imamo popolnoma enako, a ne, imamo Lepo vido, ki je razvita različica tega prvega, in imamo Mileno, ki je zavezana stvarnemu svetu, ampak hkrati Milena že prerašča to dualističnost, ki jo ima še Olga. A ne. Skratka, zdaj, tako Cankar je dramski prvenec, kot ženski liki so v sočasni kritiki doživeli negativen sprejem. Vemo, da je tekst sicer bil že uvrščen, napovedan v novi gledališki sezoni, ampak potem pač umaknen, stališče je bilo odklonilno. Cankar zato potem tekst pošle vsaj za objavo, in sicer Viktorju Bešku, ki je bil takrat urednik Ljubljanskega zvona. No, in Bežek pravi takole. Nekako do srede sem res zanimanjem čital vašo igro. Zasnutek je res dober, a proti koncu sem bil bolj in bolj razočaran. In naposled se kažete Mlakar in Pavlina kot taki kreaturi, a vse druge osebe kot take ničle, da vse skupaj ni nič drugega, nego dramatična farsa. A junakinja vseh je še Cipa Olga, tablo. Skratka, gledališče zavrne tisk, Cankar celo prepove potem objavo tega teksta. Vidimo torej tudi oba lika sta zavrnena, ni bila v redu ne Olga, ne Pavla, mogoče sta pa za razliko od Marguerite premalo ljubili in trpeli, da bi ima slovenska javnost odpustila. Meščanska drama pa v, mogoče še tole,
To je zadnja uprizoritev iz 2007, režij Sebastijana Horvata. Se mi zdi ta uprizoritev pa, da je poudarila tudi meščanski salon in ženske like, da je bil poudarek na tem, skratka to je Olga. In pa, kar se mi zdi še zanimivo je, da Cankar torej uvede v dramatiko, mislim uvede, se mi zdi, da dobro postavi ali pa pokaže neko razumevanje meščanskega salona kot novega prostora dogajanja, ki pa, kot zapiše Anu Bersfeld, ni samo torej prostor meščanske drame ali naturalističnega gledališča, ni le imitacija konkretnega sociološkega prizorišča, temveč topološka transpozicija poglavitnih značilnosti družbenega prostora, kot ga doživlja ta ali ona družbena skupina. Se mi zdi, da meščanski salon hkrati nek prostor, kjer se srečujeta zasebno in javno, ne, skratka prostor, kjer se kažejo neka družinska razmerja, hkrati pa tudi nek javni prostor, kjer moški seveda se pogovarjajo o pomembnih političnih stvareh. Medtem, ko so v meščanskem salonu imajo pomembno vlogo tudi torej matere, a ne, ki so tiste, ki ustvarjajo ta javni ugled. No in to se mi zdi, da je Cankar tudi zelo dobro zadel, tale fotografija to zelo dobro kaže, imamo dve materi, a ne, prva, ki se mora zgražati v grozno, kaj se je zgodilo, ali pa vljudno kimati in govoriti, seveda ste zelo pametni. A ne. Problem pa je, ker v tem salonu ne morajo zaživeti hčerke. Tako Pavla, ne, kot recimo od druge mame, imamo še hčerko Ivanko, pa ta prostor čutita kot prostor nesvobode, kot nekaj utesnjujočega, skratka te usiljene družbene vloge teže sprejmejo, medtem ko matere te vloge že pač ponotranjijo in jih upravljajo tudi naprej. No in tudi Pavla je tista, ki prekrši ta neka nenapisana družbena pravila, pobegne, ampak tudi njeno uporništvo se tragično konča. Skratka, ta meščanski salon ni zgolj nek dogajalni prostor, ampak je prostor tudi s simbolnimi reprezentacijami, ki Cankarju omogoča kritičen prikaz takratne družbe, njenih norm, nenapisanih pravil. Skratka, če torej sklenem, slovenska dramatika konec 19. stoletja doživi neke premike z meščansko dramo. Zgledi so seveda z francoske dramatike in en tak primer sem pač prikazala v referatu, torej Dama s kameljami, globalna uspešnica tistega časa, ki pa omogoča prvim slovenskim igralkam, da se dokažejo v odmevnih vlogah slovenske svetovne dramatike. Kar se mi zdi še pomembno, torej meščanska drama prinese neke nove tipe dramskih oseb, sodobno snov, nov dogajalni prostor in pa ta prikaz ujetosti vzpone meščanskega zakona, kjer lahko grešile moški, ženska pa je kaznovana. Torej upodobitev meščanske družbe, njenih norm, nenapisanih zakonov in institucij, ki jih potem uspešno nadaljujeta v dramatiki Zofka Kveder in Alojz Krajger. Hvala lepa. Hvala. Doktor Milena Mileva Blažič, redna profesorica na pedagoški fakulteti Univerze v Ljubljani, predavala v delu za razredno natančneje na kakovitu slovenščino. Njeno področje znanstvenega raziskovanja zajema vsa področja mladinske književnosti, ukvarja se z večkulturno mladinsko književnostjo in teorijo mladinske književnosti. Je avtorica in soavtorica številnih strokovnih člankov, učbenikov, monografij, sodeluje pri mnogih mednarodnih projektih s področjem mladinske književnosti in se bori za spremembe na področju šolskega kurikuluma. V 2012 je prejela Trubarjevo priznanje za ohranjanje kulturne pisne dediščine vnuk, predstavila pa se bo danes z referatom Ivan Hribar in dramatično društvo 1867. Prosim. Hvala lepa, lep pozdrav. Tako kot je Manja omenila, osnovno področje mojega znanstveno-raziskovalnega dela je pa dejansko slovenska književnost, znotraj slovenske književnosti pa mladinska književnost. Pa predtem začnem s Hribarjem, mogoče pred zgodbo, ker nas je večina prisotnih tukaj.
Moja velika ljubezen še iz študentskih dni je pa vedno bila rokopisna knjižnica, prvo ta oddelek, ki sem si celo življenje želela, da bi tukaj delala in sodelujem pa. In na številnih obiskih v rokopisni knjižnici je enkrat prisotni Marjan Rupert pokazal zapuščino Ivana Hribarja in zdaj le bom povedala primer, kako sem napačno sklepala. Prvič, da sta samo dva zvezka, Ivana Hribarja in njegovega romana. Drugič sem napačno sklepala, da je to roman za mladostnike, povest za mladostnike. In potem sem v navdušenju nad rokopisi rekla, viš kaj, Marjan, bom pa jaz to pretipkala. Ko sem pa prišla čez čas pretipkavati, res sem počakala počitnice zimske, je pa bilo 26 zvezkov. Ampak poleg 26 zvezkov, ki je to 4500 strani, je bila pa še mapica in v tisti mapici cel kup pravzaprav Hribarjevih zapisov od pesmi in tako naprej, na kar to dramo, ki jo je napisal, pravzaprav eno dejanko ni bilo moč najti. In je Katarina Kocijančič prijazno me poklicala domov, da so pač našli to književno besedilo, ki je v digitalni obliki tudi prisotno. Tako, in pa je rekla, če lahko pridem čez po vikendu, na kar sem rekla, da se tako tresem, ko je našla ta rokopis, če lahko prosim pridem čez 15 minut ga iskati. Ker namreč, to so pač taka odkritja in vsi mi smo pravzaprav neke vrste sateliti, ki krožimo okoli rokopisne knjižnice. Ivan Hribar je predvsem znan kot pač župan Ljubljane in tudi kot politik. Jaz sem vseeno napisala Trzin, ker ta rojstni kraj njegov je zelo pomemben, ker se je nadel pseudonim Trzinski. Potem pomembna je pa tudi Ljubljana, posebej ta datum, ko je žal storil samomor, znan je predvsem v kolektivni zavesti Slovencev in širše okolice kot dolgoletni župan. Celo avstrijski cesar je bil proti, da bi bil ponovno izvoljen. Začel je objavljati že leta 67 v Zgodnji Danici in nekaj vrste prevajanje je bila ena izmed njegovih stalnic. Ta libreto, pustila sem vse napake oziroma natipkano tako, kot je v digitalni kopiji, ki sem jo tudi pretipkala, zato vam jo bom tudi poslala. Bom poslala pa tudi v gledališki muzej z mojimi napakami. Kralj Matjaž izbir na libreta v enem dejanju spisal Bogomil Trzinski. Izjemno zanimivo književno besedilo, ampak bi omenila še zbirko pesmi skupaj s Filipom Lipem Haderlapom in Ivan Hribar, ker je tudi v bistvu s celotnim njegovem ustvarjanju so določ literarne ustvarjanju so pač stalnice. Prva stalnica je to slovanstvo, ampak znotraj Slovanov pa vedno poudarja slovenstvo. Torej slovenstvo, slovanstvo in literatura. Že kot gimnazijec je začel pisati, ampak ta literatura je bila v širokem pomenu, prevajal je basni. Izjemno zanimiv je tudi fragment, ki je bil v tisti mapi, ki jo je Marjan pač prinesel pokazati. Sem tudi to pretipkala, približno 15 tipkanih strani, ampak je brez naslova, ima nukov naslov, fragment neugotovljene povesti, ker pač sta mogoče dva ali pa trije deli, se pa vidi, da je želel načrtoval pisati povest in da bi na junak stopil na oder te povesti malo kasneje. Po moji presoji ta fragment je velikopotezno načrtovan, žal pa ni realiziran. Kar je pa zanimivo, je znanstveno fantastično. Čista znanstvena fantastika. Vesolje. Jaz nisem mogla verjeti, ker v bistvu, zato bom kasneje uporabila besedo enciklopedist. Vse ga je zanimalo. Pisal je tudi pesmi o romanu, ki je v rokopisni obliki pa
bom tudi omenila. Pisal je tudi dnevnik leta 1917, ki sem ga tudi pretipkala. Ni sicer veliko, samo enih 25 strani. Opozorili so me, da ima izjemno zanimive govore in novoletne govore so tudi pretipkani. Nisem jaz, je ena študentka kasneje pomagala. Pisma 700 pisem je ostalo še nepretipkanih, prevodi so dosegljivi in tudi ukvarjal se z literaturo, namreč narekoval je spomine. Mogoče samo da omenim, znotraj te zbirke Brstje je njegovih 12 pesmi in mogoče druga pesem, Jaka življenja sit, je zanimiva pesem, ker obravnava, takrat je bil 21 let, je imel Hribar. In omenja, kako je ta jaka življenja sit, neke vrste hedonist in tako naprej, uživa življenje, ampak štirikrat poskuša samomor. Prvič v morju, drugič v Savi, tretjič v Vltavi in četrtič samo kreso. Tako da v bistvu ta samomor, potem, ko človek ima določena leta in gleda tako sistemsko na stvari, pač vidiš, da so določeni pokazatelji in da je vmes veliko let. Recimo, z zbirko se sedaj ne bi ukvarjala, ampak samo to kot omemba. Prevajal je predvsem Puškina, ampak je prevajal iz francoščine, češčine, italijanščine, ruščine. Mislim, da v tem romanu gospod Izidor Fučec pravzaprav v 10 jezikih piše. Vprašanje, če je pravilno, ampak to ni relevantno, ampak je v bistvu bil zelo izobražen in razgledan. Omenila sem fragment neugotovljene povesti, čista znanstvena fantastika. Dve pesmi na slovenskem Parnasu in njega ni, torej še vedno pravzaprav tematizira slovenstvo, slovanstvo, zanimivo pa tudi poetološko tematiko, mi rečemo Orfejeva tematika. Najbolj zanimiva zadeva ali pa njegova, ki jo je napisal, pa roman gospod Izidor Fučec, srednjeveška povest naših dni, v 26 zvezkih, tudi geneza nastajanja tega književnega besedila je izjemno zanimiva, ko je bil zaprt ali v konfinaciji napisal v enopotezno skoraj 20 zvezkov. Enopotezno, to je neverjetno, kako je bil pedanten, datume je pisal, recimo, nadaljevanja, mogoče v enem zvezku končal besedo ljub, pa Ljana je dal v drugi zvezek, neverjetno, kako je bil pedanten. Potem v mes je bila pauza 7 let, pa je napisal 5 zvezkov, potem bi bila spet pauza 4 leta in napisal 1 zvezek. In jaz tako pač razmišljam, kako je pravzaprav lahko nosil ta roman toliko let, 23, pravzaprav so to vsebino, v glavi, da se ni kaj zmotil in tako naprej. To je nekaj neverjetnega, lahko bi rekla, kot da bi gradil katedralo. To je teh 26 zvezkov, ki s kolegico sva se dogovorili, kako naprej. Samo omemba, mogoče samo, da vidite prvi zvezek. Prvi zvezek je, Ivan Hribar je kasneje sam za seboj očitno prebiral ta roman, rokopisni roman, in se je tudi rahlo cenzuriral. Kakšne prizore o dražesnih gospicah in tako naprej, to je potem prečrtal. Potem recimo nekaj filmskih prizorov, ampak izjemno spodoben. Izjemno, da bi se kaj pregrešil ali ne, edino politično je bil pa izjemno ozaveščen. Mogoče čez 17 let je v bistvu nadaljeval s 5 zvezki, vidite rahlo, pisava se je spremenila, še vedno črta, pa mogoče zadnji zvezek iz leta 29, to je prvi zvezek in pravzaprav manjkajo strani. Samocenzura, ja. Samocenzura je bila. To je recimo izjemno zanimivo, drugače je pa prečrtal, ampak tukaj prav manjkajo kakšne stvari. In v 26. zvezku, to je zadnji zvezek, sem obe strani dala, to je z navadnim digitalnim
osebnim aparatom slikano, ker pravzaprav, da vidite, pojavljajo se tri ključne stvari njegove stalnice, ki jih bom tudi imenovala. To je samomor, to je zastava in slovenstvo. No, na spletni strani gledališkega muzeja pravzaprav je Hribarjev rokopis ali libreto, ki bi ga danes predstavila, omenila sem pseudonim Bogomil, že tukaj vidimo intertekstualno s Prešernom, Trzin, Trzinski, ki ga je poslal Dramatičnemu društvu Slovenije. Mislim, da sem poslala tudi digitalno izdajo. Provincienca je Slovenski gledališki muzej, torej je dostopen v obeh oblikah, rokopisni in digitalni. Prva stran rokopisa je pravzaprav naslovnica Kralj Matijaž Zijem, izvirna libreta v enem dejanju, torej je eno dejanka. Druga stran, on je napisal lica, pomeni osebe in je 14 oseb, potem pa sledi 35 strani besedila, rokopisnega besedila, torej skupaj 37 strani, eno dejanka, ni delitve na prizore ali na dejanja in tako naprej. Večinoma je napisano v obliki poezije, nekaj je pa tudi proznih odlomkov. Če mogoče povzamem vsebino, če mogoče ne poznate, definitivno, da se navezuje na slovensko ljudsko ali srednjeevropsko ljudsko izročilo, torej kralj Matjaž spi v tej podzemni palači. Pride njegov stražnik svetovit, ga vodi, čož da se Slovani želijo osvoboditi in takrat Matjaž, kralj Matjaž, pošle po te slovanske poslance, da pridejo k njem, da poročajo o dogajanju v slovenskih deželah. To je uvod. Potem pride jedro in v to podzemno palačo ali podzemni grad pridejo slovanski poslanci in poročajo. Poimenovanja so zanimiva. Čeh, ampak to je njegovo ime, Čeh, poroča o usodi trpečega češkega naroda in voditeljih. Poljakovski je Poljak, ampak to je njegov primek. In tukaj se pa pojavlja stalnica. V bistvu se nakaže izdajstvo. Ne, to je v bistvu ena stalnica v opusu Ivana Hribarja in Poljakovski napove, da bodo da ne bi Poljaki izdali slovanstvo. Ne spoznam se na zgodovino, ampak v bistvu motiv izdajstva je pri njem tudi stalnica. Potem pride Hrvat Hrvatič in v bistvu pripoveduje, kako trpijo Hrvati in čakajo na rešitev od zunaj. Paralelizmi so zanimivi. Bugarin, pride Bolgar Bugarin in pač poroča, da ostaje na Bolgarskem in potem pride Srbič z mehkim čujem in pravi, da Srbi imajo ovire, ampak da so te ovire rešljive. To je zelo zanimivo. Potem pa pride Rus Rusov in pravi, da imajo Rusi izjemno veliko neslovanskih ovir. Neslovanske ovire, ampak da jih bodo prebrodili, da bodo napredovali. Zelo zanimivo. Potem nam čakajo sedmega poslanca, ampak pride vojak in prinese tragično novico, da je ta Poljakovski storil samomor, ker so Poljaki izdajalci slovenstva. In to je sprožilni dogodek, v bistvu, ali pa zaplet. Potem pa in je Matjaž, pač vsi so potrti zaradi tragične novice, potem pa pride Ostrovrhar, vidite intertekstualno s Preširnom, in reče pač, da prinaša pa dobro novico, da se Slovenci zbirajo na taboru v Žalcu, da jih je 15.000, v Ljutomeru 7.000 in da želijo imeti zedinjeno Slovenijo. Zedinjeno vseh Slovence v jedno slovensko kronovino. Potem se oglasi Bogomira Zraje,
Kraljica in žena kralja Matjaža zapoje pesem o ljudstvu, ki se bo osvobodila. In to sta dva impulza kralju Matjažu, ki ga spodbudi ta, predvsem, da se Slovenci zbirajo, da v pesmi Hej Slovani pride na površje s trobojno zastavo. In ta zastava se pojavi na koncu kralja Matjaža, na koncu Izidorja Fučca, a se spomnite tiste dve strani, in zastavo on gre tudi v Ljubljanico. In jaz sem osupnila, ko sem pač videla, da so to taki motivi, ki se skozi prepletajo pri njem. To je faksimile prve strani, kralj Matjaž, pa tudi Lica. Prečrtal je natakarje. Natakarji so zelo pomembni, ker točijo sladko vince. Jaz sem sicer dodala zbor, ker ne vem, a je pozabil ali kaj, ampak zbor precej nastopa. 14x, 14 verzov ima oziroma 14 replik. In v bistvu zdaj bi pa mogoče, ste že opazili Poljakovski, pa Hrvatič, pa Srbič, tudi v romanu gospod Izidor Fučec pravzaprav zelo karakterizira osebe z imeni. Mogoče recimo tudi Don Juana Make, Črnogorec, Nikola Mažibek, Peter von Sračnik, recimo, profesor Mrkvička in tako naprej, Mica Jerebica. Tukaj ima tudi en prizor, zelo diskretno, gospodsko, meščansko menja, tudi po moji presoji bordel. Ker je ta Mica Jerebica tamle, pa Mili Bokačo, Dražesna v negližaju in tako naprej, ampak zelo, zelo spodobno. Prosim. Tredji buk, ja, ta je tudi zanimiv, en Američan pride, župan prevejanec, jaz domnevam, da je mislil tukaj Tavčarja ali pa ne vem. To bi verjetno kakšen zgodovinar našel še kakšne podobnosti, ampak izjemno zanimivo, kako poimenuje osebe. No, mogoče še zanimivost, ker te osebe, to je roman Izidor Fučec in tamle večerja, jo povabijo profesorja Veselka in Mrkvičko in tako naprej. In v bistvu servirajo rake iz Ljubljanice, rečne rake iz Ljubljanice, ki so 20 cm dolgi, veliki, ki so znani po celi Evropi. Recimo, to bi bila ena taka zanimivost. No, v dramatičnem društvu Fran Levstik, ki je bil predsednik te komisije, pač napiše, da ni slaba misel, ampak da so cel kup pomanjkljivosti, dokaj natančno popiše, ampak v bistvu odzval se je literarno kritično. Jaz pa danes to predstavljam, prosim, literarno. Jaz pa to predstavljam literarno zgodovinsko. Zdaj, kakšna je intertekstualnost znotraj tega besedila, znotraj te enodejanke? Prvič, naslov je navezava na ljudsko slavstvo. Drugič, podnaslov libreto in tretjič, to intertekstualnost po Marku Juvanu, da je enodejanka. Prenos imena oseb, so pa dejansko čista intertekstualnost. Zanimivo, da pa ima in tudi elemente pravljice. Recimo podzemna palača, torej ima realen čas in prostor, ima pa tudi domišljijski, mi bi rekli v jeziku pravljic, čeprav to ni pravljica, ampak ima samo elemente, da je to domišljijski prostor, podzemna palača, podzemni grad pravzaprav. Potem ima realna mesta, to je Ljutomer pa Žalec. In v bistvu je neke vrste analogija s pripovedko o kralju Matjažu, hkrati pa tudi ni. Ker v bistvu je pa tudi analogija z zgodovino, z edinjeno Slovenijo, Slovenci pa Slovani. To pa definitivno se pa vidi, da je Ivan Hribar tudi bral, ker in da so elementi mitologije, recimo pevec z liro. Potem podzemlje, potem pa funkcija zvora je izjemno pomembna. Potem intertekstualnost s Prešernom, tudi v svojih spominih je Hribar zapisal, da še ko je bil dijak, pravzaprav se je navdušil nad Prešernom. Če preberemo njegovega kralja Matjaža, lahko najdemo dve velike vzporednici v celoti. Ne bom rekla, da kopira Prešerna, ampak se intertekstualno navizuje. Bogomila, Bogomil,
Bogomira s Krstom pri Savici. Potem pa tudi storjaško Rozamundo, ki Prešerno menja Hlapce, ono menja Slugo. Potem turjaška Rozamunda Hlapce zbere in tovariše, on pošle poslance na vse strani. Torej je aktualiziral. Hrast stoji v turjaškem dvoru, on ima široko lipo. Ne vrag, ne sosed, Bomejak, zanimivo, kako Hribar ima tega vraga, pogosto. Recimo lik vraga, ampak vsi so zunaj slovanskega konteksta, ta vrag, on vrag, proti vragom in tako naprej. Ostro Vrharja je pa dejansko vzel iz Prešerna. Pogosto ima Prešern otrok, kar jih ima Slava, on ima sinove Slave. Ima pa tudi nekaj neologizmov. Slava klici, ena beseda. Potem pevec razglašene Slave, ubere strune, on ima da pevec, ubere, vbere strune. Tukaj ima pevca z liro, začetek je skoraj identičen, on stran ali on kraj groba, v senci pri kamniti mizi, pri njem je sedi pri tej mizi. Vinca nam sladko, tega vinca je zelo veliko, nazdravljajo s slovenskim vinom, ne terano, se malo hecam, zbor in tako izjemno veliko. Omenila sem že prej ta poimenovanja, to so lastna imena oziroma priimki, ki temelijo pač na nacionalni pripadnosti. Zdaj, ko imam samo še 5 minut, osupnilo me je, ko je Gardina, kolega Gardina izdal pač zbornik, Hribarjev zbornik in sem prebrala del tega poslovilnega pisma in v bistvu osupnila sem, da se v tem pismu v skoncentrirani obliki to, kar je napovedano v Kralju Matjažu, v Izidorju Fučcu in tukaj pojavi, kako bi rekla, kristalni obliki. Prešern. Torej, njegova stalnica je Prešern. Tudi konča v tem pismu s Preširnovimi verzi oziroma. Potem vzročno-posledična povezava med izdajstvom in samomorom. Vseh treh književnih besedilih ima vzročno povezavo. Poljakovski, Poljaki izdajo, Poljakovski stori samomor s samokresom. A se spomnite, ko sem omenila Jaka življenja, Sit in tako naprej. Izidor Fučec, on se igra, moj oče je bil Fučec, jaz sem pa Fuč. Na simbolni ravni je samomor ali simbolna smrt, na to se mu zapisa. Oči, v temi, ki se mu leže na dušo in tako naprej. Mogoče se spomnite tiste dve strani, ki sem pokazala. In v bistvu leta 1941, ko je storil samomor, eksplicitno napiše zaradi izdajstva Hrvatov. Rečem, ne posegam v zgodovinski kontekst, se ne spoznam na tega, ampak na literarno-zgodovinski. In pravzaprav so to tri stalnice v njegovih književnih besedilih ali pa življenjskih besedilih, pa zastava. Kralj Matjaž se konča zastavo, ko kralj Matjaž vzame trobojno zastavo, odpre vrata in dela z njo razna znamenja. V Izidorju Fučcu, na koncu sem vam samo pokazala tiste strani, so obešene, to je v bistvu razpad Avstro-Ogrske, nekdo gleda na univerzo, na tisk razglas Jugoslavije in pravi, izobešene so cesarske narodne zastave in potem razobešene narodne zastave. Miškec je pa njegov sin. On ne ve, da njegov sin ni njegov, to, kar vsi vedo, ampak še to imamo veliko teh, to je tisti Črnogorec, kaže Maži Brk, pa Don Juana ima v tem romanu, ampak pomembno je, da on v bistvu svojemu sinu Miškecu, ki gre v Jugoslavijo, kraljevino, izroči to zastavo. Torej zastavo se vse tri stvari končajo, tudi žal njegov samomor. Tako malo sem bila presenečena nad temi stalnicami v njegovem življenju in delu. V Kralju Matjažu pravzaprav tudi v literaturi rečemo paralelizem, romantični paralelizem,
kaj tako besedilo, Poljakovič, Hrvatovič, Srbič, pa tako naprej, ampak vaš čas pravzaprav sedemkrat se omeni paralelizem z naravo, da jablana cveti kot recimo prispodoba ali simbol za to rast slovenstva. In na koncu pravzaprav Matjaž ugotovi, da je to drevo, ki rase na vrtu, kasneje je to jablana pravzaprav, za Boga reče, jablana se je razcvetela, torej našega počivanja je konec. Kralj Matjaž je ostal in se hoče hrabro boriti za slovensko reč. Vzame trobojno zastavo, odpre vrata in dela z njo razna znamenja. Tudi miškec. A vidite, vmes je 50-70 let razlike. In potem on za Slovence, ki v bistvu navija za Slovane, ampak eksplicitno reče za Ostrovrharja, za Slovenca, vesel sem, neizrečeno vesel, da vsaj slovenski narod, ljubljenec mojega srca, ni izgubljen. 68. leta, mislim, najverjetno. Pomlad je bil, 17 let je imel. Zdaj bi poskušala skleniti z besedami, tudi naš kolega Miren Hladnik se ukvarja z zgodovinskim romanom in za kralja Matjaža, kljub temu, da je bil 17 let, da je imel, kar je neverjetno. In vse to so pokazatelji, ki jih je kasneje razvil tudi v rokopisnem romanu, pa žal tudi v poslovilnem pismu, da je Ivan Hribar že zelo zgodaj imel individualno, nacionalno in zgodovinsko zavest. Potem, kar se posebej vidi v rokopisnem romanu, Miren Hladnik je pa dejal, da je zgodovinski roman, to, kar je tudi Fučec, to, kar je v bistvu Torzo, kralj Matjaž, produkt nove nacionalne in zgodovinske zavesti, ker tukaj so prelomnici Habsburška, Avstro-Ogrska, potem Jugoslavija, kraljevina, jaz bi dodala še individualne, pri njim je ta individualna zaveza, ta občutek odgovornosti do Slovencev bilo resnično izjemno veliko. S tem bi pa zaključila, omenila sem fragment te povesti znanstveno-fantastične, ki pravzaprav štrli nekje iz njegovega konteksta, očitno je nekaj načrtoval. In tamle je pač napisal, na to se vesolje razvija in pravi, na to pa je človeštvo odkrilo, da je pravzaprav majhen delec vsemirja. V poslovilnem pismu je pa napisal, zato se strnem z vesoljstvom, čigar neizrekljivo majhen delec. Vmes pa neverjetno. Tako da uporabljam mogoče druge besede, veren je bil, ampak je verjetno še v kaj en drug koncept življenja in konteksta imel. S tem je pravzaprav tudi zaključila, uporabila sem pri tem kar nekaj literature in verjetno se bo treba z opusom Ivana Hribarja še naprej ukvarjati. Hvala lepa. Hvala. Po mojih informacijah ne, Štefana, imaš ti kakšne informacije? Če je bila uprizorjena? Jaz tudi mislim, da ne. Ja. Ampak po dosedaj najdenih podatkih ni, ker tudi niso, je bila samo omenjena pri Slodnjaku pa pri Grdini, da obstaja, ampak ne v prizoritvi. Po moje bi bila super, če tako iskreno rečem za študente AGRFT, da ne bi pretiravala. Ker je toliko zanimivosti, pa stvari so tudi aktualne. Pa ta humor, pa tako naprej. Še kakšno vprašanje? Jaz bi se mogla se slabo, recimo, vrasa, dobro, zdaj, tada je Vajdovi sred, ne, ja. Kterem paradoksno obrne pač to trditev in pravi, da življenje, oziroma naravno, s njim umetnost. Ja. In se mi zdi, da
Pa si zelo pretresljivo resniče to tukaj, ne? Ker jasno vidiš, da vse te zadeve, ne, ne samo pač ne besede, vse te geste, ki jih je v preteklosti naredil, so se starali potem v tistem zotraničnem trenutku, ki smo ovali. Da je res neverjetno. Mislim, prvo to mislim, da je. Ja, je že napovedal, ja. Ampak mogoče ravno zaradi tega, ker je bil duboko veren, da je ta vera v nekaj višjega preprečevala, da bi takrat, recimo, studil svojo vlako kot mladenič, in potem je svoje poslanstvo na tej strani Maurice, ne, našel v teh stvarih, ki se kot neka rdeča nič vlečejo čez celo čez vse njegovo življenje, spravo slovensko slovansko, to bolnica, smrt, neko podzemno življenje, neko odkoncu podzemna jama in tudi neka simbolika za njegovo stanje duha. Ne? In tudi v tem poslovilnem pismu, mislim, jaz vam povem, da vam kurjo povd, ko sem to brala, tudi sem potrebovala čas, da se tako človeško distanciraš. A veste, to se ne da literarno analizirati, ker ni fair. Ampak tamle par takih stvari se bom strnil z večnosti ali se bom dotaknil večnosti in to v bistvu tudi napoveduje v teh besedilcih, tako čisto tako fragmentarno. Je tudi tebe gledati to, ne? Pa spoštovati. Mislim, recimo, da je toliko let nosil ta roman, ampak resnično, kako so te stalnice, potem, ko se staviš, recimo ta mozaik osupneš. Enciklopedist je bil. Hvala lepa, zdaj lepa še mi. Magister Marjan Rupert. Ti še pokole, ne? Bova pokazala, no se je bova pol, ok. Ja, te bova tako naredila. Magister Marjan Rupert, vodja zbirke rokopisov redkih in starih tiskov nuk, je magistriral na Filozofski fakulteti Univerze v Ljubljani s poljem zanimanja v prepletu likovnega in literarnega pri inkunabula. Je avtor in soavtor številnih razstav, ki tematizirajo in predstavljajo gradivo nukove rokopisne zbirke in širše. Trenutno sta aktualni kar dve njegovi razstavi. Ena v sodelovanju s Cankarjevim domom in nosi naslov Lev Nikolajevič Tolstoj, druga pa v sodelovanju s Plečnikovo hišo z naslovom Plečnik na Brionih, katere so avtorje tudi Žiga Cerkvenik, naš kolega, ki danes nema. Je predsednik komisije za podeljevanje Trubarjevega priznanja za ohranjanje kulturne pisne dediščine in gonilna sila pridobivanja novih literarnih zapuščin v nuk. Predaval je na tujih konferencah na Dunaju, Trstu, po Srbiji in tako dalje. Predstavil se bo z referatom Prešernovska struktura in začetki slovenske zgodovinske drame. Hvala. Zdaj, to je moj eden od redkih teh poskusov pravzaprav v dramatiki, s tem se moram povedati, nisem kaj dosti ukvarjal nikoli. Razen pred leti, ko smo gostili tukaj razstavo o Ibsnu in so takrat s Katko Kocijančič, ki je tukaj, živel Katka, so pač naredila en katalog o Ibsnu, ne? O recepciji tudi Ibsna v Sloveniji in tako naprej. To je bil en redkih, moram reči, mojih izletov v področju dramatike. Se pa seveda s tem srečuje praktično skoraj vsak dan, namreč tudi v obliki teh zapuščin, teh stvari, ki prihajajo, dobivamo tudi te stvari, ampak izpravljamo, da so to tista trda dejstva slovenske literarne zgodovine, ki jih vendarle človek predela in preko kakšnih razstav, preko katalogov, ki jih pač delamo, se seveda srečujemo z njimi na en drugačen način, na en tak bolj neposreden način, kot samo preko enih literarnih tekstov sekundarnega branja. Ne? Danes sem si izbral, pardon, za naslov, Prešernovska struktura in začetki slovenske zgodovinske drame. Namreč na naslovu referata se bom naslonil na dva pojma iz slovenske literarne zgodovine, ki imata že kar nekaj časa specifično domovinsko pravico pri nas, in ki jo je najbolj precizno problematiziral zadnja leta Marko Juvan v več študijah, najbolj v znanstveni monografiji Prešernovska struktura in svetovni literarni sistem in v prispevku v zborniku Kako pisati literarno zgodovino danes.
Se pravi, tam ugotavlja, da je ta preširnostka struktura, ta konkretni zgodovinski literarni sindrom, ni samo stvar Slovencev, ampak da se pojavlja tudi druge. To se pravi, gre za pojma slovenski kulturni sindrom Dimitrija Rupla, ki ga je uvedel v knjigi Svobodne besede iz leta 1976 in pa Pirjočev pojem preširnostka struktura iz študije Vprašanje o poeziji, Vprašanje naroda iz leta od 1978. Če oba pojma na hitro povzamem, poenostavljeno rečeno, gre za to, da je slovenska literatura bila v estetskem izrazu v preteklosti inhibirana, zavrta predvsem zaradi dejstva, kjer je narodu nadomeščala funkcijo nacionalne politike. Slovenski narod v zgodovini ni imel svoje aristokracije, ni imel centru ekonomske moči, centru samostojnega političnega odločanja. V obdobju razvoja slovenskega naroda naj bi torej ta preširnostka, umetniška, literarna ali pesniška struktura nadomeščala odsotno samostojno politično strukturo. Kar pravzaprav pri naslednjem pomenu še danes se ponavlja, ne, ves čas poslušamo te politične, kulturno-politične floskule o tem, kako je slovenski narod v svojem bistvu utemeljen v jeziku, kulturi in tako naprej. Pa vsi vemo, zakaj gre. Ne. Do podobne ugotovitve je prišel v svojih razpravah, recimo v primerjalni zgodovini in slovenski literaturi iz leta 1987 in predavanjih, ki smo jih poslušali profesor Janko Kos, ki je ugotovil, da slovenska literatura v posameznih obdobjih ni bila povsem avtonomna in ni bila pod vplivom različnih ideologij, predvsem v začetnem obdobju seveda nacionalne ideologije. To je eden od razlogov, da je slovenska literatura v drugi polovici 19. stoletja, če govorimo z vidika periodizacije, namesto da bi sledila splošnemu in logičnemu evropskemu razvoju v realizem in novo romantiko, v simbolizem in dekadenco recimo, se je svojimi vsebinskimi nastavki obrnila nazaj v obdobje predromantike ali pa celo razsvetljenstva, recimo ta sentimentalizem, ki se pojavlja pri Stritarju kot direktni nastavek tega angleškega sentimentalizma, pa recimo na področju dramatike, v ljudske igre, pa potem v nacionalno zgodovinsko tragedijo, še sem po teh razsvetljenskih vzorih, ki jih slutimo potem v revstiku Juntes, Tugomir, Jurčič, Seveda in tako naprej. Se pravi, tukaj odmislimo pač to njegovo opotovanje od Litije do Čateža, kot je tak primer ljudskega breku programa nekega samostojnega realizma. Ne? V referatu uporabljam torej ta termin preširnostka struktura. Zakaj? Predvsem iz drugih razlogov, najpomembnejši pa je dejstvo, da tudi v primeru razvoja dramatike je igrala veliko vlogo ravno poezija Franceta Prešerna, konkretno je pač ravno Krst pri Savici, večkrat smo živili to zadevo tudi predstavljeno odkole na tem platnu zdaj. Se pravi dogovor Bogomile in Črtomile, v tem je v skandelu že sam na sebi navaja na inscenacijo, tako da načudi dejstvo, da ga je že revstik želel prijediti za oder in da je bil ena najpogostejših recitacij v obliki posameznih odlomkov, citatov, na besedah, se pravi v čitalnicah, ljudskih skolih in drugih državnih prijeditvah. Tukaj bomo stopili zdaj za korak nazaj v zgodovino in bomo mogoče glede na ene primere, ki sem jih opazil, skozi pač moje delo, ne, kako se pojavlja ta primer slovenskega kulturnega sindroma, ki je vplival posredno ali pa neposredno tudi na razvoj slovenske dramatike, predvsem omenjene zgodovinske tragedije. Ti literarni poskusi dokazujejo namero oblikovati slovensko zgodovino v duhu aktualne politične miselnosti, ki se je deloma tudi pod vplivom ilirizma, je poudarjala moč slovanske sloge, boja proti nemškemu kulturnemu in seveda političnemu hegemonizmu. Za začetek vprašanje, kateri so bili pravzaprav tisti zgodovinski viri, ki so služili kot podlaga za literarna dela v tem času, ki jih najdemo pravzaprav v vseh teh ustvarjalcih, malo jih je bilo, najprej Schönleben v obdobju baroka, pa seveda Slava Vojvodine Kranjske, kot tisto temeljno delo zgodovinsko, ki je služilo vsem slovenskim literatom, kot en tak romansiran, kot je pravzaprav napol vzor. In jasno, kasneje, seveda v obdobju razsvetljenstva, pa Linhart v poskusu zgodovine Kranjske. Treba je povedati, da nikoli že takrat, v času nastanka teh del, preživeta zgodovinska metoda, je v teh omenjenih literarnih delih, prav zaradi tega slovenskega kulturnega sindroma,
bila obogatena še z obilno prisotnostjo umetniških mus in z jasno narodno tendenco, ki se je kazala v poenostavljanju in pretiravanju z prirejenimi zgodovinskimi dogodki. No, najprej bi imel tukaj eno tako zadevo, namreč tisto, kar sem zasledil, je mogoče ena zadeva, ki se bo sumirala na koncu prav v delu tega dekana Ivana Vesela in v njegovi izgubljeni, domnevno izgubljeni drami, pač zgodovinski drami. No, začel bom z Vodikom v Iliriji življeni, natanko razloži, se pravi, narodovo ime in sicer ob drugem pravi, a ne, da od prvega tukaj stanuje moj rod, če kdo ve za druzga, naj reče odko, se pravi. Jasno je, da je že on govoril kot Dubrovčan, Korotan, Primorec, Gorenc, pokopjan po starim, se zove Slovenc. Slovensko mi pravijo domači vsi vprek, ne. Uporablja vse te sintagme. Treba povedati pa, da je zanimivo, ne, kljub temu, da se ta idealizem pojavlja tudi pri Vodniku, je Žilinkar v svojem zgodovinskem poskusu presegal domnevo, da so bili Iliri predniki južnih Slovanov in je omenil, da so v resnici predniki Albancov, ne, kar še vedno drži. Kljub temu pa to tezo v slovenski literaturi najdemo še daleč, daleč do konca 19. stoletja, tudi v teh omenjenih nekaterih zadevah. V sredo 4. septembra 1844 so kmetijske in rokodelske novice objavili na Dušen Vodnik z naslovom Sreče in veselje, ki z vznesenimi besedami opisuje ljudsko veselje in rajanje ob visokem obisku. Ljubljano je na svojem potovanju po jugu monarhije namreč obiskal cesar Ferdinand I. Časnik je pohitel z izrazi hvaližne obdanosti in seveda potem pove, da tukaj podarjamo v tem časopisu posebno pesem na posebnem listu natisneno, in mislimo, da se bodo te besede našega častitega pevca po celi deželi razlegala. Pesnik z dotej neznanim pseudonimom Kosinski je z objavo zgodovinske hvalnice Slovenija presvitlemu cesarju Ferdinandu I. na veličast način znova stopil v slovensko literaturo in namahil svoj vrh slovenskega Parnasa. Vemo, da je Kosinski svoj literarni prvenec dosegel pravzaprav s to objavo znamenitega Solita Potaža kot prvo romansko obliko v slovenskih književnosti pod vplivom Jasno Čopa, ne, pa še prej njegovega profesorja Franca Ksaverja Richterja, ki je imel predavanja za poetiko, posebej za te mlade fante, tudi Prešeren ne iz šestega, to je treba še počasi enkrat malo bolj razdelati, se mi zdi, da je to zelo pomembno bilo. No. In v glavnem v tej veličasti, v tekoči zvečjih eksamnikih napisani alegoriji, ki ima, v kateri ima Slovenija svoj pandan brez dvoma v Odi Ilirijana Uživljena, ki jo je napisal Vodnik v čas Napoleonu. Ta Vodnikova Ilirija je bila prednica Slovenije, Kosinski pa je ravno tako kot na nek način predneseno Vodnik povedal, da je Slovenija slovela že pred Rimom in Bizancem. Že pred Trojo so zveneli slovenski meči, macedonski kralji so čutili ostre puščice slovenske. Slovenija je natančno postala beseda, pojem, ki je še v pesmijo Kosinskega Slovenija dokončno dobila domovinsko pravico v naši politični zavesti. Pesem je vsebinsko skoraj v celoti posveta po Vodniku, v klasičistični nameri, manjeri nastopa v njej grška muza, polna je pa zgodovinskih netočnosti in pretiravanj. Je nasledek Vodnikove zgodovinske naivnosti in ponavlja njegovo tezo o avtohtonosti Slovencev in se hkrati napaja s kvazi zgodovinsko fikcijo in mitom o dozdevni slavni preteklosti naroda. Podobno pretiravanje sledimo še pač v nekaterih njegovih drugih pesmih in ta pesnitev je ravno s tem pretiravanjem verjetno delovala kot odvod traumatičnih inhibicij majhnega, poniženega naroda, brez zgodovinske slave, ki se je še začel dobro zavedeti samega sebe in prostora, na katerem je bival. Takih zelo hecnih zadev je pri Kosinskem ogromno, a ne? Ena od takih zelo zanimivih je, ne? En tak zanimiv primer. Učil je nezabi Slovenec modrost, ko je Nemec še glodal medvedovo kost. To je zelo zanimivih primerov. Tega najdemo ogromno. To je Nemškuter, ja.
žal tukaj, žal je nekaj celotica, veste se mora citati. Ja, ja, zelo zanimljiva. Recimo ena vojaška, ne, tam, mislim pač, te znameniti njegovi izreki se ponavljajo potem skozi, so zgodovino čitalnica, ne? Pa tudi v teh političnih pamfletih, pa sem jasno, ampak res take zanimive stvari so. Spomniti se seveda v tem kontekstu treba, da je Slovenija v tem času še tako razvejena z avstrijskimi kronskimi deželami Kranjsko, Koroško in Štajersko, da enotno nacionalno telo v tem času še ni obstajalo in da je bil program zedinjene Slovenije še stvar razveloma davne prihodnosti. Ta pesem je imela v skladu s pričakovanji uredniška novic ogromen in tako še pozitiven odmev. Treba je poudariti med drugim, da je Koseski potem pod vplivom seveda in z pomočjo Blajvajza še dobrih 8 let vabilo zalago bravce novic svojimi izbirnimi pesmimi in prevodi. Namreč tukaj je treba poudariti, da je tudi prevajal Šilerjeve drame, ne, kar je zelo pomembno, predvsem v tem kontekstu čitalnic, večkrat so potem ti odlomke tam dali, nisem pa do celoti novena ni bila izvedena. Verjetno je ta razlog, namreč prav ta jezik, proseščina, ki je bila praktično se je videl izgovarjati na odru, ne. Se tega niče ni razumel. Niti Blajvajs, ne, ne, v enem pismu, ga prosi, lepo prosim, pesnika mi lahko razložite te besede v njihovi namembi, da bom jaz sploh razumel, kaj ste s temi veličastnimi slovenskimi besedami sploh želeli povedati, ne. Pardon, pesem je na neki veru. Mm-hmm. Tudi, ja, ja. Nemškuter. Ja, ja, se vem, da se je. Ja, ja. No, ampak zelo zanimivo je, kakšen odmev je imela ta. A? Zelo zanimivo. Lahko kasneje potem, če bo povedano. No, v glavnem zanima, predvsem vas je bilo, kakšen odmev so imele potem te Koseskega pesmi in tako naprej. Namreč Ciglare poroča naslednje. Mladeniči so od navdušenja in veselja jokali, kada so prinesli novice kako novo pesem Koseskega. In da si jih je zdaj že utrudila življenja težka hoja in je opešal spomin, vendar ti znajo na izust citirati še dolgo vrsto dolečih šestomerov iz veselovih patriotičnih od. Trdina se pa v spisu Moje življenje tega spominja takole. Ne je mogoče mi dopovedati, kako entuzijazem so zbudile veselove pesmi vsej narodovi inteligenciji naši, sosedno v duhovščini. Kjerkoli sta se sešla dva duhovnika, pogovarjala sta se gotovo v Koseskem. Pri obedu je tekla vse župniških besedov v Koseskem. Pri dinu v gostilnicah, na šetnjah, na vseh skodih in zabaviščih si čul hvalo Koseskega. Če so se zbrali narodnjaki na kakšnem nujnem opravku, niso se lošili prej, dokler niso rekli, kakšne je tudi o veselu. Zato ne čuti dejstvo jasno, da so mnogi, ne samo Blajvajs, v tem času apsolutno Koseskega postavljali nad Prešerna in svojim tem bleščečim uspehom je postal človek, s katerim je postala bolj kot s kom drugim povezana usoda celotne te umetniške in tudi kulturno-politične generacije staroslovencev. In seveda, čisto ta naspene stavki so bili potem zelo hitri vidi. Poglejte še, Hribar se je kot, se pravi, v duhu Koseskega, se je tudi on imenom Trzinski, ne, in teh pseudonimov imamo celo vrsto, ne, Podgoriški in tako naprej, tega je bilo res ogromno. Da ne bom predolg, se pravi, pesniško delo Jovana Vesele Koseskega je bilo podobno kot kasnejši poskusi slovenske zgodovinske drame. V dramatiki tipičen proizvod svoje dobe in prostora imelo je aktivistični naboj in propagandno sporočilo, ki ga je potrebovala slovenska nacionalna ideologija, ki je v teh dobi še dobro nastajala. Hoteli učinek te književnosti je bil gotovo v tem, da je Slovenca poskusil vliti do tedaj nepoznano jezikovno, literarno in zgodovinsko samozavest in razbliniti občutek kulturne podrejenosti. Danes pa bo v spredju bolj literarno, posebej dramatično delo dekana Ivana Vesela s pseudonimom Vestin, dobrega prijatelja Simona Gregorčiča, ki med drugim prevajal ruske pesnike Lermontova, Puškina, Lomonosova, prevajal je recimo tudi prvi prevedu revizorja Gogoljevga, ne? To je zelo zanimivo. Se pravi, že imel tudi to afiniteto do dramatike. Izdal antologijo ruskega pesništva, ki je šla posthumno v Aškerčevi redakciji 1901.
Prevajajo v psalme, napisal prvi slovenski bonton Olikani Slovenec, kot pravi potem kasneje Maren v izličniku, sestavljen po razmerah naše domačije in po pravilih krščanske vere. Njegovi literarni začetki segajo obdobje študija na Simonišču, ko je začel objavljati v Janežičem slovenskem glasniku, najprej pesmi Zora in ljubin, Črnogorska mati, Povest povodni mož, ali se pravi že direktno navezava na Prešerna, in pa zanimivo in v tem današnjem kontekstu zelo pomembno, zgodovinsko povest Bojmir, ki je objavil leta 1862. To je razmeroma dolga povest, išla je v treh nadaljevanjih v glasniku Janežičevem in sicer deloma temelji na resničnih zgodovinskih dogodkih in sicer na bojih ilirskega plemena Japodov z Rimljani, ki so si pod vodstvom Oktavijana Augusta v letih 35 do 33 pred našim štetjem podjarmili pač ta narod Japodov. Na prvi pogled je jasno, da gre za svobodno preoblikovano zgodbo iz Krsta pri Savici in seveda za boj poštenih staroselcev pred pohlepnimi napadalnimi tujci. Že po imenih literarnih oseb lahko takoj uganemo, da je vesel povest namenoma priredil za sodobne potrebe, se je spremenil v Japode v nekakšne protoslovanje, kar je bil takrat sploh običaj, namreč te literarni junaki so Bojmir, Ljubomila, Svitoslav, jasno, da gre tukaj za Slovane, za junake, ki branijo to mesto Metulum in gre za natanko isto mesto, ki se pod imenom Metula pojavlja tudi že v odi Valentina Vodnika Ilirija oživljena. Tukaj bomo naredili en ekskurs, namreč levosti, ki bi člani dramatičnega društva, prav gotovo tista oseba, ki si na začetku najbolj prizadevala za izvirno slovensko dramo. Prve dramske poskuse je začel pisati že kot dijak, predvsem je pa potem kasneje zanimivo njegovo delo, sodelovanje z eno zelo zanimivo osebo, Francem Heinrichom Penom. To je bil igralec in dramatik nemškega rodu. Pen je bil gotovo ena najbolj zanimivih osebnosti tedanjega časa. Zanimivo je pa, da popolnoma izpadli iz slovenske literarne zgodovine, pisal je namreč samo v nemščini. Bil je pesnik, prevajalec, romanopisec, vedno se je pa deklariral kot kranski patriot. Leta 1865 je postal igralec v Narodnem gledališču v Zagrebu. Se pravi, moral igrati takrat v hrvaščini. In ravno v tem obdobju zanimivo je napisal dramo Der Untergang Metulums, Trauerspiel in vier Aufzügen aus der Geschichte Kreins. Se pravi padec Metula, Trauerspiel, tragedija v štirih aktih iz zgodovine Kranjske. Sir August Gigon, ta slovenski literarni zgodovine, je trdil, da je drama v celoti povzeta po veselju v drami Bojne. Prva ta navezava na to slovensko zgodovinsko dramo. Pen je kasneje želel predstaviti tragedijo v Ljubljani. Nekaj zanimivih člankov s tem v zvezi najdemo v časniku Triglav, te stvari so tudi vse na Dalibu, objavljeno je zelo zanimivo, ne? Ki je takrat spremljal in propagiral njegovo prisotnost v Ljubljani. Pen se je dogovoril zanimivo za gostovanje svoje tragedije od 11. oktobra do 8. novembra 1865. Na predstavi je potem doživel kot igralec in kot avtor popoln uspeh. Slovensko občinstvo je ploskalo za sestavkom, v katerem japonski kralj govori o nedotakljivosti svet, o nedotakljivi svetosti jezika, se upravičujem, da se mi malo zapika, in posebej je bilo zapisano, da je občinstvo avtorju naklonilo venec z narodno trobojnico. Časopisna kritika je razglašala, da so bili Japodi prav očete Slovencev, ter namigovala, kakšen pomen utegne imeti za Slovence razmišljanje o boju japonskih, se pravi slovenskih elementov, za rimsko, kar je takrat pomenilo, nemško premočjo. Blava in Zovinovice so ob tem poročilu o predstavi hkrati izrazili tudi željo, naj poskusi Pen ustanoviti slovenski narodni oder, se pravi že leta 1865. Češ da ni nikče drug bolj primeren za tak podvig kot on. Penovo sodelovanje v zvezi z zgodovinsko tragedijo se je nadaljevalo v Ljubljani že konec leta 1865, ko je Levstik kljub načelnemu nasprotovanju staroslovencev organiziral Prešernovo slavje 2. decembra ob
obletnici Prešerna seveda, kjer je bila predstavljena tudi njegova dramatizacija Krsta pri Savici v režiji Pena, ki je tudi sam nastopil v vlogi Črtomira. Zanimivo, da je kasneje ta drama Der Untergang Methulens, je v avtorjevi založbi v začetku leta 1966, nato je šla v Ljubljani, bila je posvečena znanemu politiku Edvinu Henriku Kosti, tudi pa znanemu sodelavcu tukaj dramatičnega društva. Ne? In zanimivo je, da je potem leta 1966 objavljal potem Pen v nadaljevanju v Triglavu tudi prevod Prešernovega krsta. Tragedijo Padec Metula je dal kasneje prevesti v hrvaščino, se udeležil s prevodom razpisa za najboljšo dramo v hrvaškem jeziku in zanjo celo prejel jeseni leta 1966 prvo nagrado v Zagrebu. To dramo je dal prevesti v slovenščino, ostala je nažalost v rokopisu, tega ne najdemo več. Ampak zanimivo je, da je nadaljeval s prevajanjem Prešernovih pesmi, kljub naporom se je pa kot dokončno rešil z Levstikom kot snovalci dramatičnega društva leta 1867, ko je prejel uničujočo kritiko svoje nove zgodovinske tragedije Ilija Gregorič. Na rokopisni zbirki Nuk se nahaja zapuščina tega dekana Ivana Vesela, Vesnina. Sem je prispela kot dar njegovega prijatelja, znanega trnovskega župnika Ivana Vrhovnika, že leta 1935. Kmalu po njegovi smrti, Veselovi, umrl je 10. decembra leta 1900, se je v časopisih Slovenski narod in Slovenec začela polemika o izgubljeni drami drog. Kar priča, kako kratek je zgodovinski spomin, namreč drama ni bila napisana nekje okoli 30 let nazaj, ne vemo natančno, a je bila to na tem prvem razpisu dramatičnega društva za slovensko zgodovinsko tragedijo. Polemiko je sprožil članek, objavljen v Slovenskem narodu z naslovom Kje je Veselova drama, v katerem avtor na podlagi sklepanja po pismih iz zapuščine išče dramo. Odgovor je Slovenec, ki je bil Vesel v brak še od tožbe, namreč Vesel je imel zelo mučno tožbo, v katerem je zelo zanimivo, ne, ga je zastopal prosluli liberalec Ivan Tavšar, ne, slovenskega duhovnika. Zelo zanimiva situacija, si bomo še kasne ugledali, kako je bilo to. En nesramno ironičen članek, češ, da si sprašuje, a ta drama sploh obstaja, a je v resnici sploh napisal. Ne? V odgovor je priobčil Aškrc članek, v katerem je vrisal historija drame in dokazoval, da res obstaja. In to je Aškrc trdi že v nekrologu na čas Veselu v prvi številki Ljubljanske zvona leta 1901. Polemika se je kasneje končala s člankom v Slovenskem narodu, čez da so se dekana Vesela spisi vendarle našli, bili so zaroženi v pravde, da so dobro ohranjeni in da se med njimi nahaja tudi drama drog. Zanimivo je, da je to Koblar, ne, ko je taj članek spregledal, navaja ga pa zanimivo Veselovi bibliografiji k članku v slovenskem biografskem leksikonu in ta zapuščina Veselova se je ves čas po letu 35, ko je Ivan Vrhovnik podaril tedanji državni študijski knjižnici, današnji Nuk, nahajala v rokopisni zbirki. Koblar recimo v SGL, v slovenskem biografskem leksiku, na zapiše naslednje. Imetje je Vesel zapustil cilj metodovi družbi, ki je knjižnico razprodala, zapuščino pa je ohranila, a je med drugo svetovno vojno propadla. Posebej v drami Drog piše še, da je delo danes neznano, verjetno uničeno. In zanimivo tudi v knjigi Starejša slovenska drama, Koblarjevi, ki je šla v knjigi v zbirki Klasija leta 51, omenja, da je drama izgubljena. Zato lahko danes veselimo, znanimo, ne, da se je delo vendarle ohranilo, lahko ga pokažemo, ne, tukaj, da se bo videlo, da je že digitalizirano, prosto dostopno na digitalni knjižnici in še več, ne, v veliko veselje mi je, da lahko povem, tako kot je mogoče tudi Milčinski takrat videl, da je v tem času dobilo mlade. Ne, namreč ohranjeni sta dve verziji, dve različice te drame, ker prosim, mogoče, če še lahko pokazala prvo. No, aha, drog. No, tukaj imamo seveda te osebe, gre za direktno nadaljevanje Prešernovega krsta pri Savici, se pravi, drog je drog, jasno, ne, med tem, ko naslov prve drame, to je tista, ki je služila za
prva varianta, ne, te različice, je pa naslovljena Vren, kar seveda Aureli, ne, se pravi, spet imamo obravka s to poseščino. Stritar je zelo lepo povedal, kakšna je bila ta jezikovna metoda koseljskega, češ, da je tako kot, je pravi, kar odsekov besedi rep ali pa glavo, ne, če mu kaj ni šlo, zato da je rimo dosegel. No, se pravi, a boš lahko kar Vera pokazala? Ja, ja. No, slabo se vidi resnično. Zelo slabo se vidi resnično, pa napisa name in zelo je obledelo, ja. Moram reči, da mi prav občudem tizga, ki bo to stvar enkrat začel transkribirati, ker imamo res en zelo zanimljiv rokopis, ki je popisan po vseh stranih in razbrati iz tega pač dogajanje drame bo verjetno zelo težko. Je pa čudovit rokopis. Seveda ogromna redakcija, ne, ki so se kasneje izkristalizirali v tej drugi varianti drame z naslovom Drog, pa še lahko kar to potem pokažeš, prosim. To je Drog, krasno, ja. Se pravi, tukaj imamo pa te osebe, dramatiske persone. Vladuh, se pravi, gre za Valhuna ali Valhuna iz pač Prešernovega krsta, ne? Poslance in tako naprej. Se pravi, vse te ljudi srečamo že v glavnem tudi. Ja. Tasilo je Tesla, ne? To so pač zve poslovenine tele zadeve. Da ne bom predolg, ker vidim, da sem že kar dolg. In sicer zanimivo se mi zdi, predvsem v drami to. Aha, no, kot moto je seveda drami dal naslednji citat iz Prešernovega krsta, kaj drugega kot manj strašna noč v temni zemlji krili in tako naprej. Tisto, kar je zanimivo, se mi zdi pri tej drami, je predvsem dejstvo, da je delo napisal duhovnik, v drami pa si stojita nasproti krščanska vera, kateri nosilci so praktično Nemci, ne, Bavarci, po svoje paradoksalno, in nasproti mu pa stoji tem Nemcem stoji pozitivni, ponosni slovanski poganizem. In seveda vesel je na strani tega slovanskega stare duhovnosti, lahko rečemo. Ne? Moram vedeti, da on zbrat tako delo je po svoje kar zabavno početje, ne? Ker nismo več navajeni takih presunljivih črno-belih nasproti, ko se pojavljajo, takrat niso bila popolnoma legitimna. Ne? Predstavniki starih Slovencev so nosilci samih pozitivnih lastnosti, svobodoljubni, pogumni, načelni, ter. Tujci pa ravno obratno, zahrbtni, spletkarski, izdajalski in tako. V drami Aurel drog svojo hčerko, potem v skladu s Prešernovo zgodbo se vidi na koncu umrejo, a vendar Vladuh Valhun kot predstavnik pokristalnih Slovencev v zadnjem nastopu znani, da se je deželo vrnil mir, da so Slovenci svobodni, tako da se drama vendar ne zaključi v smislu nekakšne pomiritve, nacionalne pomiritve ali celo narodne sprave. Tako. Mogoče za zaključek samo še sklepna misel, dramatika je v gledališki formi in spektakljski funkciji odprta in verjetno bolj zavezana javnemu diskurzu kot drugi literarne zvrsti, zaradi tega je lahko z nekaj ideološkimi intencami, hote ali nehote, še toliko hitreje zdrsne na polje politične manifestacije. Besede, čitalnice in umeni začetki slovenskega gledališča so tak tipičen primer umestitve literature v kontekst nacionalnega, kasneje pa lahko seveda tudi različnega drugačnega političnega in ideološkega boja. Pri tem gre v prvi vrsti za temeljno vprašanje o avtonomnosti literarnega dela, meja med umetniško interpretacijo in politično manipulacijo je tanka in včasih skoraj nerazpoznavna, vsekakor pa je problematična. Predvsej se razmišljal o tem, zadnje čase se te stvari kar pogosto pojavljajo, recimo ena takih istočnic je bila lanska proslava, ne, ki jo je Mare Bulc naredil za Prešernovo proslavo, danes se posočamo recimo v mladinskem gledališču pa da to s temi frličnimi predstavami. Ne. V kakšnem kontekstu se pojavljajo te stvari. Se mi zdi, da je zelo podobno mogoče, kot se je takrat z drugimi seveda političnimi, ideološkimi intencami. Ne? Tako. Hvala lepa. Hvala.
Točno, pod Hmeljnikom. Da, 50 let, če več, ne, zagubljeno, čim, ko je začino odpočila, prišla v politično zbirko, se je to dramo našlo, tudi zloženo na taki velikosti in je zdaj, mislim, da tudi že eksplodirala in tudi zloženo. Tako da, to bo hitro za ene stvar, rečemo, da je zgubljena in tako to, tako potem delimitno s tem, s to zgubljenosti operiramo, je v bistvu presumljivo. Kako, aha, to bo zgubljeno, ok, to zamemo čist za kordesno, na nihče pa... Ja, tako. No, ampak tukaj bi rad res poudaril tisto, kar sta kolegici že, kar je Banja prirekla, ne, to sodelovanje mora obstajati med različnimi inštitucijami. Ne. Zadnje čase veliko sodelujemo z inštitutom za slovensko literaturo, literarne vede, tudi mi tudi kar precej sodelujemo, ne, konc konca z Veličkim inštitutom zdaj. In je zelo zanimivo in jasno, da mi imamo lahko eno znanje, ne vemo pa točno, kaj se dogaja v tistem polju. V gledališkem polju, a je ta drama izgubljena, ni izgubljena, in tukaj se mi zdi zelo pomembno, da se take vrste konc koncev, da dobimo se, se pogovorimo in pravzaprav predstavimo izsledke nekega dela našega. Ne? Da to je zelo pomembno. No, mislim, ja, zadeva, ki je veljala z izgubljeno, ne, zdaj po umetniški vrednosti seveda lahko so masike, ne. Ja, to je pa zanimivo, ne, in seveda ravno v kontekstu tega dramatičnega društva se mi vidi, se potem pokažejo ene take zanimive zadeve, ki so konc koncev prav nastale v tem času, ne. In verjetno, zdaj tega ne vemo še natančno, ravno se na prvi razpit dramatičnega društva za to slovensko tragedijo, ne. Ki jo je vse čas Levstik zelo pač skušal propagirati. Ja, se skozi take razstave, potem spet pridemo na novo iskati stvari in se kaj novo, na novo najde. No? Tako da, mislim, da je to tudi velik smisel vsega. Ne? Ja. Je to pojavnosti. Mi imamo en del arhiva oziroma recimo par fragmentov, ki pričajo o delovanju narodne čitalnice v obnavi dramatičnega društva, ker je ta arhiv rečeno zelo, zelo, zelo spremljena, ne to, ne tako besedo zgubljen. Razdrobljen okolje, nekje založeni, tako. Lahko da imamo mi tudi še kaj, pa še ne. Tako, pa se potem spet. In se mi zdi ključno, da se te stvari v nekem virtualnem okolju združijo eno zbirko in kot celota ostanemo nekaj čas enega določenega obdobja in neko napotilo za naprej za raziskave in učenje in nek odraz enega časa, ki nam posluži za današnje interpretacije. To se mi zdi ključno odmah. Tako da smo zelo veseli, ne, čeprav to se vedno manj dogaja, da ljudje po primarnih virih iščejo. Ne. Ker večinoma najdemo te stvari, je zgubljeno, ne, in potem se to ponavlja 50-100 leta, ne, dokler nekdo tega ne najde. Pa... Ampak včasih drugače gre, ne? Včasih drugače gre. Včasih drugače gre. Primarnih virih. Spravljeno ne bi bilo v PKG, se pravi, v vsem nižno četljivu, ni bilo. Slučajno sem jaz potem to našla v razni zbirki. Zato, ker je gospod Andrej Mrak, ki piše za MMC, intenzivno študiral te čitvene spise in se potem nekako to pozabilo vrniti.
da to gradivo je že imelo status izgubljeno oziroma zagrožen. Ja, in se spet najde na novo, ne. Tako da, ja. Takrat, ko smo poznali, da je politično razmeni zbirke, ne se jaz povzrakovali. Ja, ja. Neki ključni, ne, začetki. Tako, ja. In to ne samo v ljubljanskem dramatičnem društvu, pa malo, ki je tudi v nekateri Slovenci. Tako da je to res najbolj lahko ključno. Dve Grimovi pismi o Jakobu Grima. Tudi sem šla z eno kolegico v arhiv Slovenije, ker imajo arhiv historičnega društva za Kranjsko. To se ne možno. In sem iz Kranje, ker sem res sklepala na nekaj pošetka o Jakobu Grima. In ni držav ni. Ali kaj? Cela Evropa je tam. V tistem arhivu. Cela Evropa. Potem sem videl, da je to en teden, kar tako, jaz ne znam nič, ampak to, kar sem razumela, celo Evropo, to je tak network, s kom so se dopisovali, tega je bilo več. Se ne možeš čistiti, da so kako počeli, da se ne počeš. Facebook, pa socialni medije. No, ja, no, jaz pa predlagam, da zdaj mogoče še čist na kratko predstavimo zbornik, kjer se bojo določene, ali pa ne, no, se ne vem, kakor mogoče, ali pa da pol zaključimo, ne vem. Mislim, to bo zbornik, lahko samo poveste, kdaj bo, pa kaj recimo, vse bo zajemo, no, to čist 5 minut, pa ne. Je posamezni pisal. Nekak naslov celovaka, če bomo pri tem ostalo, je začetni in dosežki slovenske gledališče moderne dobe. Pod naslov je pa tole, kar zadeva dramatično društvo. Torej, slovensko gledališče praznuje v letu 2017 pomembno obletnico, 150 letnico ustanovitve dramatičnega društva v Ljubljani. Šele z ustanovitvijo društva v letu 1867 so bili postavljeni temelji za razvoj slovenskega gledališča moderne dobe. Količnega pomena je bila sama ustanovitev, pokaže schematična primerjava med nepreglednim bogatstvom zvrsti, oblik in vsebin slovenskega gledališča danes in obornimi zametki v času pred ustanovitvijo. Še nazorno je, da se vse to kaže v presenetljivem dejstvu, da je od trenutka, ko ni obstajalo nič razen fragmentarne, predmoderne zgodovine in jasnega hotenja, do časa, ko lahko govorimo o slovenskem gledališču kot instituciji, preteklo samo pol stoletja. To dejstvo postane skoraj še bolj osupljivo, ko beremo razprave starejših raziskovalcev zgodovine slovenskega gledališča, Trstenjaka, Slodnjaka, Koblarja, Kalana, Mahniča, Moravca in tako naprej,
ki se osredotočajo na toliko političnih, družbenih, kulturnih in razvojnih ovir ter čeri in zastojev na razvojni poti društva, da se doseženi cilj ob njih kaže skoraj kot fantastično dejstvo. A gre najbrž za znano razliko v perspektivi oziroma daljavi pogleda. Od blizu je videti na poti same težave in zastoje in vprašljive odločitve, pogled zgodovinske razdalje pa jasneje pokaže, da so neopazni, globli, tokovi, ladjo, vendarle ves čas, če tudi po ovinkih, nosili v pravo smer. Društvo, ki je formalno obstalo do leta 1948, kot vemo, takrat je bilo čist formalno ukinjeno, to je ugotovil Aleš Gabrič, tudi avtor enega od prispevkov, je prelomno zgodovinsko vlogo odigralo v prvih 50-ih letih svojega obstoja. V tem času je prihodilo pot od zgodnega, še amatersko zasnovanega, a organiziranega delovanja, to je 1867-1892, do dobe profesionalizacije, ki traja od 1892 do 1918. S tem pa postavilo temelje za novo stopno v razvoju dobo evropeizacije slovenskega gledališča. Seveda pa ta zmagovita pot k najlepši iznajdbi človeškega duha na slovenskem, kot je temu rekel Josip Novi, ni čudež razsvetljenega duha, temveč izhaja iz srečne zveze raznolikih zgodovinskih okoliščin. Delenega pomena je bilo vse splošno jasno potenje, ki se je na začetku druge polovice 19. stoletja rodilo med slovenskimi razumniki, da je treba ustanoviti institucijo, ki bo prevedla do slovenskega gledališča. A nič manj pomembna ni vsa poprejšnja gledališka zgodovina od Trubarjevega dialoga med očetom in sinom v abecedniku in vsega, kar sem že pravzaprav prej povedal v svojem referatu, pa bom zdaj preskočil. Torej, šele vsi ti elementi so skupaj s splošnimi gledališkimi zgledi in vplivi časa opaženimi pri večjih narodov, ter pomladjo narodov porodili zelo razširjeno zavest o nujnosti ustanovitve narodnega gledališča pri Slovencih. Utelesila pa se je ta miselnost oziroma ta zavest, ja, utelesila pa se je že v prvih kulturnih združenjih, ki so jih leta 1848 porodile dolgo delmajoče težnje po nacionalni in kulturni osamosovitvi in jih lahko imamo za zametke dramatičnega društva. V Slovenskem društvu v Ljubljani 1848-1851, Gledališkem društvu 1850-1850, trajalo samo eno slabo leto, in Narodni čitalnici Ljubljanski 1861 do 1867. No, tudi ta društva pravzaprav vsej prvi dvesta izkoristili tisto blago obdobje, tri leta trajajoče blago obdobje utoplitve med dvema absolutizmoma, najprej Metternichovim in potem Bachovim. In že to, da so izkoristila društva tako kratko obdobje, zato da so vzniknila, kaže na to, kako zelo je ta želja po kulturni emancipaciji, pa tudi po kulturni manifestaciji na način gledališča bila latentno prisotna pri Slovencih. Ko je Slovenski gledališki muzej sklenil skupaj z AGRFT obeležiti 150-letnico dramatičnega društva in s tem začetek organiziranega gledališkega življenja v Ljubljani in na Slovenskem, je imel pred očmi dvoje. Organizirati pomembnemu jubileju posvečen znanstveni simpozij, ki se je zgodil v oktobra meseca v Mariboru, in pa izdati znanstveno monografijo. Ker je inštitut ta pomembni dogodek začetka druge polovice 19. stoletja že obeležil s posebno bogato izdajo svojih dokumentov ob 100. obletnici dramatičnega društva leta 1967, je tokrat začrtal drugačno perspektivo raziskovanja. Ta se je ponudila kar sama od sebe. Vse so omenjeni dokumenti iz leta 1967 tematizirali celotno slovensko gledališko zgodovino od protestantizma do 20. stoletja, se pravi slovensko moderno in predmoderno gledališče. Samo dramatično društvo pa je bilo pri tem zgolj eden od raziskovanih fenomenov. Pričujoča publikacija se zato osredinjeno posveča samemu društvu, njegove vlogi, njegovemu razvoju in njegovim dosežkom. Da bi dobili čim bolj večplastno podobo društva v času in prostoru, smo začrtali vrsto perspektiv oziroma možnih tematizacij, od dramatičnega društva na svoji razvojni poti v smislu zgodovinskih, kulturno-zgodovinskih in socioloških uvidov, do razvoja vseh notranjih elementov, ki dramatično društvo oziroma slovensko gledališče konstituirajo, dramatike, repertoarja, gledališke ikonografije, poklicev, arhitekture in tako naprej.
Čeprav smo profiliranim publicistom na področju gledališke zgodovine dali proste roke pri izbiri teme, je nastala vrsta komplementarnih prispevkov, ki v veliki meri v skladu z umetrom s pravomenjenimi izhodišči popisujejo to najbolj prelomno obdobje v slovenski gledališki zgodovini. Prispevki denimo obravnavajo dramatično društvo in njegov vpliv na razvoj slovenske dramatike, repertoarne značilnosti društva, tako na področju drame kot opere, dramatično šolo in začetke slovenskega gledališkega izobraževanja, nastanek in razvoj dramatičnih društev po Sloveniji, zadnje desetletja dramatičnega društva in njegovo likvidacijo, mejnike v razvoju društva, nacionalna ikonografija v času med 1867 in 1918, začetke operne in baletne ustvarjalnosti, vprašanja gledališkega jezika časa, postopno profesionalizacijo in specializacijo gledaliških poklicov, tudi biografske prispevke, kakršna sta denimo prispevka v pionirju društva Josipu Nolju in na novo odkritem opernem pevcu Emilu Skariji, sijajnem protagonistu oziroma interpretu Wagnerjevih najboljših, najbolj slavnih in najtežjih Wagnerjevih opernih dram, ne samo Wagnerjevih zgodnejših del, temveč tudi teh pevsko najbolj zahtevnih glasbenih dram. Ta Emil Skarja je bil prav eminentna osebnost. Ob strani puščen bolj zaradi dejstva, ki je samo na pol Slovenec, ne? Ampak na nek način ga bomo radi prišteli zraven. In naposled bolj specifične teme, kakor denimo prispevke v vlogi francoske igre in pa meščanske drame, ta prispevke smo slišali danes v repertoarju, o judovski tematiki celo, o dramatike na repertoarju, tudi o problemu narodne operete ter o fenomenu Tugomirja kot, citiram, slovenskega plemenskega junaka. Toliko v konceptu in celoti, zdaj pa še avtori referatov oziroma prispevkov, ki sem jih zdaj nekako generalizirano navedel, so pa naslednji. Gašper Trauha bo pisal dramatično društvo in oziroma je pisal dramatično društvo in njegovem vplivu na razvoj slovenske dramatike med letoma 67 in 92. Blaž Lukan smo slišali, repertoarju dramatičnega društva v prvem desetletju. Aldo Milohnič od dramatičnega društva v Ljubljani do dramatičnih društev po Sloveniji. Henrik Neubauer, prvi začetki baleta na Slovenskem, Barbara Orel, dramatično društvo v Ljubljani in začetki gledališkega izobraževanja na Slovenskem, Katarina Podbevšek, dramatično društvo, pobudnik igralskega govornega izobraževanja. Irena Avsenik-Navrgo, gledališke in operne uprizoritve del z judovsko tematiko v okviru dramatičnega društva, Peter Bedjanič, Emil Skarja, Aleš Gabrič, zadnje desetletja dramatičnega društva in njegova likvidacija, Igor Gradina, Gorenski Slavček, 1872, Gregor Pompe, dramatično društvo in začetki slovenske operne ustvarjalnosti, repertoarna analiza, Ivo Svetina, Tugomir, slovenski plemenski junak, Darja Koter, Josip Noli, pionir dramatičnega društva v Ljubljani, Nadja Zgonik, dramatično društvo in nacionalna ikonografija v času od ustanovitve društva do leta 1867 do prve svetovne vojne, Mateja Pezdirc-Bartol, razvoj slovenske kmečke, meščanske drame, tole sem bil tudi, pa je že skoraj malo nesramno, ne? Razvoj slovenske meščanske drame, konc 19. stoletja, Tone Smolej, francoski repertoar dramatičnega društva od 1867 do 1907, no in pa meniki v razvoju dramatičnega društva spod mojega peresa. To je celota. Hvala lepa. Hvala bom. Kdaj pa približe lahko to pričakujemo? Ja, marca mora izid. Upam, da bo vse posreči. No. Skupaj z razstavo, seveda, na katero prijazno vabim že zdaj. Ja. Oboje je tempirano za drugo polovico oziroma za konec meseca marca. Konkretni datum je nekako že navržen, tako okvirno, ampak ne bi v njem še govoril, če bomo mogoče kaj premikali še. Najlepša hvala. Ja. Bo prvo, jaz bi